Jaz več ne bom povedal članku, ki sem ga zapisal za Motor Review. Pisal sem ga dva dni, zato ker nič nisem želel prepustiti na ključu. Ampak napisal sem v vodu in zatem trdno stojim. Ja, čist trdno stojim. To je Sediš. Ta hip trenutno najbolj zabaven električni avto na svetu. Faj zdaj, no? Ampak ta čarobni občutek, ne? Ko hladen perček ob koncu vikenda rukneš. A je to nekaj čarobnega, ne? Ja, lej, zdaj, lepo čakaj. A ste z mano? ASMR. A jaz sem mislil, da v Pixno odprti tudi, ne? Ja, on... Jure, to se neč ne sliš, model. Ne, če, zdaj povedal. Kar... Probajte zdaj tu doma narediti, pa ta občutek, ki se ti po rebrih razlije, pa ta prvi požerk. Kup tempo božo. Odznotraj. Dobar dan, dragi atmosferci, bratje. Danes izjemoma zvečer, ne? Stari, veš, da bo hud teden, če mi snemamo podcast v nedelo zvečer, ne? Ja. Ki bi se lahko muckali ali pa še kaj drugega počel, ne? Sadikovce je sadil, ne? Kjer je une? Sadikovce je rekel. Sadikovce je lovoril. Ljudje, zdaj pa poslušajte tega človeka. Dej, če želiš, da te posluša kdo, please. Saj sem dost na glas pogledal, sadikovce je rekel. Dost je na glas je pogledal, stari. Sadikovce. Tale danes bo hud. Tale bo hud. Sadikovce. Se, neš kaj, malo me je odpelalo me je. Ja, orok te odpelalo. Sadikovce je lovoriku. Ja. Lovoriku si sadikov. Ja, smo mi lahko za sekundo resni ali kvaj. Ja, pa zakaj dejmo. Bi bili, sam tako, naš podcast je. Jaz lahko delam tukaj, kar hočem. Je, jaz tudi. Ja. Ne, Lej. To pa ni resno. No, se veš. Ne, kar hočeš ne. Ne. Ja. Ampak danes bo en tak malo bolj... Automobilski. Pa tako malo, prav, sproščen, ampak, sproščeno nedeljski. Ja. Meni je všeč, ker se je v bistvu naš podcast, če smo brez gostov, se je ful prijel v bistvu. Ne? Jaz ne bom rekel, da mi je bilo tega malo strah, ampak sem rekel, ok, vse folk bo štartil na goste, na imena, na zgodbe, ampak oni naši podcasti, ki smo pa sami, tako, ajde, dejmo to narest. Ampak zdaj pa kar čutim tako, nek passion do tega, da dostavimo to, kar se nam je dogajalo čez cel teden, čez cel mesec. Enostavno, je, dobro so sprejeti podcasti. A škaj, ne smeš pozabiti, da imamo mi vsem za ljudi, pa tudi za nas, en poklic, ki je ful zanimiv in da avti, hvala Bogu, folk še vedno ful zanimajo. Ja. In če mene zanima, kaj ti prideš v pisarno, kako je bil en avto, ali pa kaj je seba bil na poti, ali pa kaj Jureta itak nič ni, a veš, kako se je en avto pelo, kakšen je bil feeling, sem vesel. Avti. Ej, no. Prihajajo tudi motori. Ja, ampak zdaj se tudi dogaja to, da ti mene vprašaš, kako je bil na avto? Besko, ne bom ti povedal, ti bom raje podcastu povedal. Znaš na čevapik, dej, kako je s tem Hyundai eno? Ja, ne, jaz ne. Pa tako, nočem ti povedal. Ja, un žmoht šparaš za podcast. Ja, pa vi dva veste, da ima od vseh nas seba največ kategorij obklukanih v vozniškem. Ne? Ja. A veste to? Ja. Ja, jaz imam, a ne to sploh ne smem povedal. A ga lahko pohvalim zdaj? Kaj? Ne, eno zgodbo bom, ki je povezana z mojim očetom pa s kategorijami, pa ne smem povedal. No, jaz pa sebi sva dan smela delovno nedeljo, ne? Tako, fizkultura, botanika, krajinska arhitektura, tako čist resno. Sadikovci. Ne, niso bili samo lovorikovci, Ciril. Yeah. Bile so tudi tise na okroglu postrižene, ki jih je bilo treba skoraj v vaser vago dati. One so pa lepe. A ti veš, da je pri meni Lukovce na najdebelejših tis v Sloveniji? Pa da tako po stran stoji, da je bojo, pazi, da je to pri podjetju Tisa porihtal, da ne bo padla. A je menil kakšen podcast, da on ni Lukovce hvalil? Yeah. V bistvu po eno selo obično. Yeah. Obično, še enkrat ti zdaj to. A ti veš, da je Lukovci bil prvi zdravstveni dom v Sloveniji? Lukovce ima sam srečo, da je na izvozu tam Moravče. Ki je poimenovan po moji babici, zdravstveno postavljam medicinske sestre Jelke Komotar. Prvi zdravstveni dom so imeli, pa jih je kuga obšla, ki jih ni najdla. Ej, hotel sem seba te pohvaliti. Jaz sem dan seba to opazoval pri strojnih delih. Seba ima en tak lušen loader doma. Ni njegov? Ja, Ferrarija. Ferrarija, trdečga. Cel vikend sem ga furil. Stari. Pri popis legal vikend. Sam imaš pa tudi barva, tako kot Ferrari farer, lega. Ja, lej. Ja, to je pa... Dobro te užgal. Fizička. No. Veš, kako je dan z loaderjem zemljo dostavilo? Ja, ne, ima feeling. Stari. Takumi. Mojster. Takumi. Zdaj bi mu že zaupal, da mi skiblo... Kapca skine. Lej, pa ga užgal. Stari, lej to. Res kape je delo. Res kape je delo. Ja, dobro. Dobro te užgal. To trenirava.
Nisem jih hotel zašvicati, ker pol me skos me gleda ta brata, ta booking.com pa un fonetični naci. A si oprav? Fonetični naci. Ej, a si oprav? Ja. A to je že to, kaj pšlesene? A pšlesene. Ej, meni je všeč, ker smo mi tako noro zorganizirani, ker smo se 57 sekund nazaj pogovarjali, ej, dej, ko boš začel, ne pozab, da povej, a veš, to pa to in zdaj smo že. Ampak sej. Ne, drugač, folk je že videl, ker se je odvrtela naša nova špica, ne? Ampak je fajn tudi, da povemo, da je atmosferce spet ponovno začel podpirati Petrol. Se pravi, mal natanka v naš tank, tako da lahko tale naš podcast normalno furamo naprej. Stari novi. Stari novi Petrol. Ampak mi je všeč, da smo naredili upgrade, tudi v tem smislu, da imamo zdaj en ta ključni dodatek špici, da sem na to ponosen, pa da piše spodi Kumax, pa pol še te stvari, ki so s tem povezali. Tamle nekje un mukoto pri tebi, po moje, ali pa, ali pa temu pri meni. Nekje more pisati. Tako da hvala Petrol, da, da spet verjamete v nas, da podpirate našo vsebino. Se so v mestu, sam, veš, časi grejo poti narazen, pa pridejo spet skupaj. Ja. Ampak zavedno pa ostane, da je energija mama. Ej. Čakam dan, ko bo Petrol začel na Jumbo te pošiljati njegov slogan. Energija je mama. Pa odjure tak piskar. Ja. Ja, ampak tudi, a veš, energija je res mama, ne? Seveda da je. Ej, dej, preden zabluzimo. Ja. Dej, za Petrol imaš ti še nekaj zapovedati, oziroma... Ma jaz sem hotel malo počakati, ne, ampak... A pa čemo počakati? Ja, pa dej, dej bomo dvakrat. Ne. Ne. Lej, dej se pridemo še nazaj, ko imamo pa še položnice. Še par stvari bomo danes povedali bo čisto frišen. Ja. Tudi kaj so položnice, tako da nič narobe, če še malo počakate. Pa itak bomo danes hude stvari govorili, hudi avti, prve vožnje, domače predstavitve in tako naprej. A lahko to ta del omizja začne? Ja, dejta. Končno, stari. Zaradi tega, ker takrat, ko si me na čevapih vprašal, ne, jaz so takrat zadržujem to v sebi. Prosim, lepo. Mislim, sem že izpljuval malo na Instagrama, ne. Ja. Slišal se, kada si izpljuval, ne. Ja. Vse sem izpljuval, sem vsebino. A ja, ok, dobro. Ja, ampak enostavno lahko rečem, kaj smo zdaj, začetek aprila, ja. Pa že skor imamo največje avtomobilsko presenečenje letošnjega leta. Jaz bi ga upal dati tam nekam vmes med une končne naše, ker na konc leta razkrijemo, kaj so, a so Oskari, kako smo rekli, avtomobilski Oskari? Nek. Ne, zdaj sem pozabil, ampak... No, ampak ja. Dejmo ga, že zdaj ga nominiramo za največje presenečenje avtomobilsko. Do zdaj. Hyundai Ioniq 5N, stari moj. Dej. Marija, Marija. Evo, čakal sem ga. Ej, to je bil slogan tizga dneva v Barceloni, ne? Kaj je bilo, no, dej? Dej, vidva... Ej, čaki, dejte najprej povedati, za kašen avto gre. Sam tok, da te Ioniq, postavlja. Ioniq 5, itak vsi vemo, kašen je. Ja. Razlikuje se, kje dost. To je električen avto, Hyundai električen na 800-voltni električni arhitekturi. Ampak tle... So, se pravi, Hyundai je en oddelk, športni oddelk, je točno to osnovo dubu in je dubu tudi naloga, pač, da iz tega avta naredi en avto. Ne? In to je v bistvu neka nova smernica, ki se bo Hyundai šel, ker seveda mogoče bo ostal še kakšen klasičen en avto, ampak le, v prihodnosti bojo pa seveda nas prišli taki in drugačni en električni avti. Ampak že ta vibe, oprosti, ja. Že ta vibe, ko te eni inženjeri pridejo. A veš, to so sami strojni veseljaki. Vsi so pošejpani, vsem se vidi, da imajo žule tam, ki ti držiš prste na volanu. Ja, pa veš zakaj? Zaradi tega, ker je, oni imajo sedež zraven Nordschleife. Ne? Prvič to, drugič pa, to so res avtomobilski zanesenjaki. Jaz sem bil dvakrat v njihovem športnem centru, prvič, ko so resno vstopili v rally in sem bil v garaži, kjer delajo rally dirkalnike. Zdaj pa je tam vam prišel tudi komplet ta en program. Ampak, veš, tam so tudi taki fantje. Ne? Njihov šef pri prvem UN, prvorojencu je bil Albert Birman. Albert Birman je dolgoletni vodja M oddelka, inženjerski M oddelka pri BMW UM. Pri njih je tudi tist Anglež, ki je Botar Focusa ST. Pa RS. RS. Hmm. Ne? In te fantje so rekli, lej, kako se to sliči? Noben avto ne sme biti sterilen.
Ali te lahko prekinem, da se jim ne bi spolnimi usti? Ne, mi spolnimi. Je to ta Botr Focus ARS, je to ta človek, ki je drugače včasih za nas oddelal, ki sem jaz enkrat za njim takim upravka? Angleš je. Bom najdu prink, pa bom uprpel zraven. Ampak angleš je. Kad so tega tudi angleži, v angleških cajtingih se veš, najprej povejo angleže, pa pol... No, ampak dej, gremo v bistvu. Bistvo, ja. No, a veš kaj? Ne, jaz sem sam hotel to povedati, da nočem, da se zdaj sliš, kada smo mi... A veš, doskrat pol padejo neki komentari, pa vi, atmosferci, ste totalno zdaj ratali električari, pa ne vem kaj. Stari, mi smo petrolheadi po duši. In jaz sem tudi mal s tem nekim pomislekom sem šel tja, sem rekel, ma dober električen avto, kaj pa je lahko tako dobrega, ne? Če je športen avto. Ok, probali smo nevero, nas je totalno sezula. Maš upanje neko, ne? Dobro, ampak to je, super kar. To je dvo milijon druga galaksija, ne? No, stari, kjer je zvoki. Pa kjer feeling, stari. Čaki, da ga ugasnem. Koliko imaš ti mikrofon? A ja, Jože, on o tebi govori. Ne, jaz o tebi govorim. O meni? Amen. Tebe se sliči. Zdaj sem tebe ugasnil. Ja, skaš. Ne boveš. To si tako kurna Korejka ali Japonka, ki snema, pa smo klav mikrofon. To je, ja sem rost, ali kaj zdaj, kaj ti živ? No, ok, prost povedi. Ej, no, ampak, lej, že prvi dan, ko smo prišli tja, je bila samo predstavitev avta, smo imeli walkaround, inženirja zraven in nam je totalno pač pokazal vsako stvar, ki je bila spremenjena na avtu. Vsaka, že vizualna stvar, sprememba na avtu ima neko funkcijo. Od aerodinamike, do hlajenja, dodatni hladilniki, ne vem, skratka, avto je totalno spremenjen, čeprav na videz gleda res Ioniq 5, ampak tako, huda, ne? A lahko se malo skočim? Ja. Pri Ioniq 5 navaden mu imaš pod lučmi en tak pas, ki ponoč zažari, ne? Uh-huh. Tu so ven vzeli. Ven? Ven! Hladilnik! Baci! Uh-huh. Aluminijasto rebro, zato da je pretok zraka takrat, ki ga točno, ki grabeš, pa seveda aktivne lupute, pa to... Uh-huh. No, ampak ok, pa naslednji dan je bila pa itak špura taka, da gremo vzamemo avto in gremo po navadni cesti, po malo po avtocesti na dirkališče. Ne? Stari, avto nič drugačen, po mestu na avtocesti nič drugačen, kot Ioniq 5 navaden. Skoreran, doben, prostoren. Poraba 15 do 17, 18, normalno se peleš. Stari, pa imaš pa tam ene par gumbkov. Šper gumbe na volanu. Ki pa lahko spremeniš avto v šusu v totalen drug avto, stari. Pozap vse, kar si do zdaj videl, pa slišal. Ali koliko je vama Hyundai plačo za tole? A se sam meni zdi, ali se te dvači zatreska? Ne, stari. To je neverjetno. Jaz ti povem, stari. To je neverjetno. Mene je sezul, stari. Tako, totalno drug avto. Drug avto. Presedaš se iz enega v drugega. Ampak, lej, spremeni se. Ok, zdaj pa gremo k dejstvom, stari. Se pravi, vse lahko nastaviš po nekih bližencah, lahko pa greš v meni, pa klikaš to, pa ti klikaš to, ampak imaš dva stikala, ki lahko bližence si nastaviš, kaj želiš od avta. No, in tam recimo zanimiva stvar, prva je e-shift Hyundaiov, ne? Se pravi, ta avto dobi kar naenkrat menjalnik, samodejni. 8-stopenski. Jaz, ko sem poslušal tvoje videe, ki si objavil na Instagramu, je bilo meni ful čuden, ampak pomirjajoče fajn, zato ker je, ko si ti šaltu gor pa dol, je bil zamik v mest. Ni bil un električen avto, ko sam vleče, tak feeling je bil. Kada so pauze dodali, ko so naravne... Oni so vse dodali. Oni so vse dodali. Oni niso samo dali tako, da ti mal poslušaš menjalnik. Ja. Ta avto dejansko reagira, kada bi imel menjalnik. Se pravi, če ga ti daš v prvo, bo on skočil k nor. Bo do vse od sebe. Aha. Če ga pa pri 50 na uro daš v osmo prestavo... Bo pa počasi. Stari, tu če ga pohodeš do konca, on bo reagiral, kada je v osmi prestavi. Daj nehi. Ne bo dal 20% od sebe ven. Dela, ki bi imel mehanski menjalnik, pa je virtualni menjalnik, ki ga v avtu sploh ni, stari. In ko ti prideš, a smo že na dirkališču? Nismo še. Čaki. Poleg tega, ok, pusmo, ampak da ti da dodaten občutek, da ti peleš nekaj, kar ima menjalnik, ja. Imaš pa še zvok. Ja. Se pravi, so, res so ga sfejkali, ampak so ga dobro sfejkali. Let pa pol so ga sinkali. Let pa pol. Se pravi, on jemlje vse parametre od računalnika, in jih čez svoj sistem spreminja v zvok. Ok, imaš nek zvok F-16 reaktivca, pa nek zvok, neke neumnosti, ja, razumeš? Ja, ja. Ampak imaš pa ta prav zvok. Aha. En zvok. Je mal, priznam, mal ga čuteš, da je mal sintetičen. Ja, ja. Ampak po soundu, ne po gibanju avta. Po soundu mal čuteš, da je sintetičen, ampak drugače pa sfejkanje pa tako, da ti daje ta prave obrate, da ti daje ta prav
iz auspuha poka, stari. Stari, ne moram verjeti. Se uri, da se imamo še 4 ure nedelje. Ne, ampak seba, seba to je naš podcast. Ja, ja, ja. Nisi na televiziji, stari, ne bomo prekinali zdaj. Ali, ni unga tvojega, kva je merljaka, da te bo prekinul. Ni, stari, tle imaš svobodo. Ej, povej mi... Stari, jo... zdaj bomo še eno uro bomo govoriti. To je res, vidva, kaj jaz sem bil isti, nejverni Tomaže, kaj sta vidva... Lej, jaz dozdale nisem tega verjel, ker sem videl to na Instagramu. Ne, jaz sem pa verjel. Upraš brat atmosferca, jaz sem še en večer prej rekel Korejcu, jaz upam, da niste naredili neko video igrco. Se sam nasmeji. Te bom jutro prekosil vprašal. Si jaz mislim, Red, dej, upam, da ni neki tazga, da še rekel, pa kaj je zdaj to, nek približ. Stori, ki smo jih tudi že videli. Ne, ja. Zdaj smo prišli na dirkališče. Ne, še prej moram povedati. A veš, kašen, ko smo vsi snemali, cel svet je snemal Tesla, ki luči prežiga, pa s perutkami miga z vrati. Ne? Ja. Tudi o Tesli bomo danes še govoriti. Sari, pozap! To je next level. To je električni avto se je naučil 5 ario ognjeno bencinsko. In onda je zdaj vse avte prodal. Yeah. Stresat, lej, men gre do zdele kocine gor po tej zapaleni koži. Ej, ampak daj mi povej. Na dirkališču. Še prej. Kjer se pa že oglaša? Oglaša? Mislim, velik se jih oglaša. Ne, kjer se tako dobro oglaša? Kako? Električen. No vem, kjer? 500? Kjer? Kaj 500? 500? Jure, ne deli to. 500? E? Abarth. Abarth, bravo. Sam Abartha nisem slišal. Ne mi reš, da je tako. Dobar. Abarth električan je glasnejš, ko navaden. Ampak lej. Pa še neki moramo... Noter ali... V zuni. Ne sme. Lahko. Ne sme. Ja, pa je. Ne sme, stari. Zaradi tega, ker sva midva govorila z inženjerem, ker je rekel, da so se mogli držati znotri pač nekih parametrov, koliko lahko preseže zvok. To so še Italijani. Okay, ne vem, ampak stari... Jaz Abartha nisem slišal. Ta avto ima 2 vuferja zunanja. Ja? Dva. Ki spušča zvok, ampak... Sej, Abarth tudi. Ampak on, ki se je pel po ciljni ravnini, stari, to pade mimo, razumeš? Hudo. Jaz sem se vzat, ker sem rekel, tu imajo, sigurno imajo še nek parfum od spod, da bo začel dišače. Pa sam brev, ampak čak, še neki... Ne, okay, lej, okay, dejstvo, sam neki. Jaz fejkam, še zmer, zaradi tega sem jaz malo jezen na Hyundai, zaradi tega, ker so me v bistvu okrog prenašali tisti cel dan. Kaj je to? A to je Abarth. Yeah. Madej. Bomo to drugič. Vse ga bomo dobro. Ja. No, hot sem reči, da sem bil malo jezen na Hyundai, zaradi tega, ker cel dan te okrog prenaša, ker v vsakem trenutku, ker ne razmišljaš o tem, da voziš električni avto, te prepričajo to, vsi čuti te prepričajo to, da voziš navaden avto. No, to je full kompliment, stari. To je res dobro. Lahko ne rečem, stari. Ne, to je, jaz ti presežem, jaz sem unmu Japoncu, Korejcu, ki je bil tam. Isti so oni, kako bi rekel Soldič? Svi so oni isti. No, povej, ja. No, ki je bil tam, sem mu rekel, pač, da sem prav tist dan tako z nasmehom, sem mu rekel, da sem malo jezen na vas, ker prav vsak trenutek ste me prepričali, da vozam navaden avto. Jaz več ne bom povedal članku, ko sem ga zapisal za Motor Review. Pisal sem ga 2 dni. Zato, ker nič nisem želel prepustiti na ključu. Ampak napisal sem v vodu in zatem trdno stojim. Ja, čist trdno stojim. To je Sediš. Ta hip trenutno najbolj zabaven električni avto na svetu. End. Hodo. Res. In še neki tehnike moramo dati. Ja, daj to. Še, ja, to pa res. Daj povej. 42 švasov več ima. Aha. 2,1 metra več lepilnih mest. Torej, z rigidnost hočeš reči. Vse živo. Uh-huh. Volan zrihten. Uh-huh. Volan. Ta kokpit iz Ionika 5, ki smo vajni, transformacija v dnevno sobo, takrat, ki filaš. Pozap. Kaj je vse za voznika zrihteno. Tudi kolenček, ki naslonaš, je na pravem mestu. A veš, on sredinski greben, ki se drugače premika. Ja. Tle je pač stacionaran, pa oblazinjen. Se pravi, zato, da si bolj v kokpitu, no, da se v ovinkih naslonaš, levo, desno. Zavaj. Ja. Pa če smo že na dirkališče pripeljali, moment dneva. To je bilo pa tako epik. Prvi Hyundai UN inštruktor, za njim moj veliki brat, pa jaz, pa za bratom jaz. Ciljna ravnina, se malo spustiš, levi,
levi, na drugo ravnino gor, v Ving, brat ga pržul, ki se mu je videlo, da, da lovi inštruktorja na NASCAR, odbijač na odbijaču. In dve tone 200 je avto. Tisto Vink ni za pelat 150, ne? Je moraš vseeno malo prilagojeno lot pripelati. On gre ven, jaz sem, to je bil pa trenutek, lej, Hyundai inženeri so v nulo posinkali zvok. V nulo posinkali virtualni prestave. Menjalnik, ki ga ni. Avto so pet naučili. No, prijatelj, klej, je pa električnemu avtu še dim dal. Se je malo spogonil, ki si ga pošrek pelo. Sej to, to hočem povedati, a veš, kakorkoli jim je ratel pri vseh teh nekih, pač to, da, da prevara tvoje čute, pa to na konc, ki si na stezi, če ga voziš na 80 posto, je to totalno proper športen avto. Čim greš od 80 do 100, čutaš to težo, ja, vpliva na gume, ne moreš, da ne bi pač. Enostavno, če, če vsaj malo poznaš, kako športni avti reagirajo na dirkališču, tle boš takoj vedel, da, da imaš opravka z električnim avtom, ker to je, koliko, 2 toni 200, ne? 2 toni 200. Ampak ok, 650 konjev, vsaj pri pospeških naredi svoje, v ovinkih pač fizike ne moreš prevarati, ne? Kaj sem še hotel povedati? Aha, driftanje. Šli smo še na poligon za driftanje, se pravi, ta avto ima zaporo diferencijala na elektronsko zaporo diferencijala na zadnji osi, se pravi, lahko torque vectoring se lahko dogaja na vsakem kolesu posebi in ima drift optimizer, se pravi, tudi naštimaš si kote driftanja in enostavno, veš kaj ima še? Stari, kick down, uno, da, da, clutch down. Clutch down. Se pravi, ti, a veš, če bi v ovinku, recimo z navadnim avtom, rad pohodil s klopko, da ga malo napumpaš, da ti da malo več moči tisto moj. Tle lahko potegneš ročke k seb, da nekaj na menjalniku in je, kada bi s klopko napumpil. Ne? Vse so mislili. Pa, svaka čast. Je, je pa se vid, a veš, se vid, ka pri menjalniku, a veš, kaj bi tudi moment na dirkališču? Mi gremo spoznavni krok, po Kasteoliju, ne? In on pravi, v ta ovink pripelete, to je najpočasnejši ovink, kle z drugo pripelete, pa bi tako, what, kakšna druga, a veš, kaj pa ja, ja, dejansko je povedal. Ovinke so imeli na, na prestave in limitator, a veš, kaj je najbolj briljantno, kle, ko ti, ko ga ti zahodeš. Zna blokado, ki je po... Zna. Po... Prekinev žik, prekinev žik. In ne gre. In ne gre. Hudo. In fizično je tudi tako narejeno, da je... da impulzno prekinjajo, dejansko elektromotorju vzamejo tok, stari, za manj kot milisekundo in ti, ti priješ na blokado in moraš... Potegniti. Spravo, imaš 650 konjev, ki jih nimaš, ki jih oni umetno umijo. Pa veš, kaj ima še? Mislim, kaj ima še? A veš, da vidiš, da se dirkaški inženeri ukvarjajo z nekim avtom in to, da se pohvalijo, da lahko z levo bremzaš. Stari, noro. Električar je. A veš? Ej, a sam, a veš, to, kar ste zdaj pojela v resnic, bi jaz, mislim, bi lahko mogoče celo pričakval, ker do zdaj, kadarkoli je Hyundai šel delati nekaj, kar prej niso delali, so v resnic so se izkazali, ker si vinaš. Jaz znam že leta, 10 let nazaj, ker so dal ven, ali pa 8 let nazaj, ker so dal ven ta prvega Ionika sploh. A veš, to prvi Štromar, pa to je bil že kar, prvi njihov avto pa je bil priključen hibrid, hibrid, pa še Štromar. Ja. Ne? Pa pa vse ostale stvari, ki so delali, so bili tako zelo temeljiti, ki je ta prvi en prišel. Ne? A veš, tako da se... v bistvu v resnic, zdaj le, ki vajo poslušam, ne sam, kar sledijo tej svoji špuri, pa jo nadgrajujejo. A se ti spomniš, ko smo mi dva prvega ena v Rimu na dirkališču ja, vozila, ko smo se ržala? Ja, vem. Ko so se sprašali, kako oni so, oni so generacije, ja. Veš, koliko časa imamo GTI-je, RS-e. Vem, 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 ni to kar tako, ja. A veš, pa, zavore, pazi to. Elektrodinamično zaviranje do pojemka 0,6G. Ampak ti kadarkoli bremza pritisneš, deluje mehanska bremza. To je podobno, ko so naredili pri BMW-ju, pri peticiji i5 M60. Se pravi, kadarkoli ti na, na zavori zaviraš, imaš ti feeling, kada mehansko zavoro tišiš, čeprav še rekuperacija teče. Štekam, ja. Ampak, odspred diski 40 centi. To sem malo reč. Se pravi, kolikorkoli se zanašaš na rekuperacijo, imaš pa, ajde, ni za backup, ampak imaš pa palačinke 40 cm. Pa štirbatne čeljusti. Hodo. Res, mislim, malo. Lahko šest blep. Ne, ok, zdaj pa res lahko se ohladimo. Zdaj ne, pa jaz sledim ne. Supermom. Zdaj se pa dejmo. Ne, čak, še to moramo povedati, ko si rekel, da se ohladimo. Ne? Moje prvo vprašanje je bilo, kadar ti električni avto voziš, lej, roko na srce, močen električni avto je bistveno lažji narediti, ko zares močen bencinski ali pa dizelski motor.
lažje je to speljati. Samo imaš pa dva problema. Se pravi, krmiljenje baterije, da ne pride do pregrevanja, pa seveda visoko napetostni krmilnik. Ne? Un vse to, kaj čez pusti in govori, kako pa kaj. Ti imaš v električnemu avtomobilu, jaz za drugega ne vem, vem pri Taycanu, da pripravo se za pisto, da se pripravo za hitro polnjenje in tako naprej. Ampak kaj imaš ti za dirkališče dva moda programska za baterijo. Se pravi, za kroge nizad, konstantno obremenitev za dlje časa, ali pa sem za, se pravi, launch controller traced. Ej, še nekaj moram povedati, ne bova se še ohladila. Samo ena stvar. 20 minut. Nič hudega. Imamo cajt. Lih tako sva bila navdušena, kolikor sva bila navdušena nad avtom, sva bila navdušena nad, kaj Hyundai prepelil powerbank na, koliko? 12 kolesih. Ko? Šleper, baterija šleper. Powerbank največji, ki sem ga jaz videl. Dva? Je bilo dva? En? En dva, megavat. Ne, 2,1 megavata. 2,1 megavatne uri. Ure. 30 ton litijonskih baterij. A veš, ko smo bili na Formuli E, ko so bili polni kabli, pa je odzad brnelo. Dizel. In jaz sem še povod, v kameru mi dvakrat pride do mene Hyundai v skrbnik tega powerbanka, prav slišim kolega, da ste dvakrat rekel dizel, pa sem jaz rekel, ne, razlagam, da ni dizel. Yeah. Stari, 30 tonski powerbank z vodno hlajenimi kabli, 10 priključkov, vsak zmore ven spustiti 300 kW. Ne? Hudo. Hkrati vsi naenkrat 300. Hudo, stari. Brez paca. Midva smo iz dirkališča prišla, kje na en avto, fila se. Jaz pridem tja, tako v štartu 275 kW moči. On pumpa lepo iz kamionov. Hudo, pizda. Kje ga pa filajo pol? Fila, je rekel, da ga v 4 urah ga lahko na fila, če ima ta pravo ponilnico. Če ima dost ponilne moči v 4 urah. Super. Ampak kaj, je to? Ne? Kakšen uvod, stari. To pa še nismo imeli. Kaj skoto za superba povedali. Kako ne zdaj temu sledim, stari? Kaj da se gremo stand-up, pa je pred mano gor, ne vem, stari. Bill Burr, pa moram jaz leteti. Ciril, ti imaš ta avto, ki bo prišel, stanješ ob ušusnice. Ja, super, le. Ne, drugače pa res pride. Ja, jaz se veselim, stari. Ne, ni da, ne, pa tudi, čakaj, vse lahko poveva. Mislim, ne vemo da, še, koliko pride. Cena v Sloveniji, ampak koliko je v Nemčiji, je 70 jurjev. 70 pa 80 jurjev. Stari, za 650 konjev. Ja, se to je 70 jurjev. Dober price performance. Mislim, a obstaja cenejših 650 konjev? Mojem ne. A ne moram reči, da sta ti. Ne, razmišljam, koliko je zdaj po tanovem X-Plate. Jaz grem. Ej, ja. Jaz ne vem, ne, moram še posluši. Ford Puma pa ne, Passat. Ja, Morče poslušati. Tu sem vam še hotel reči, ko sva jih vprašala, zakaj v bistvu je treba električare naučiti bencinskih manjer. Diana, ti to poslušaš, sam prašam. Ej, zakaj sem midva mogla prijeti v osmih? Stari, midva bi lahko. Že sem je že nehal jesti tole potratno. On je rekel, a veš kaj je rekel, tukaj jaz skozi govorim. Mi se 100 let vozimo, mi smo 100 let razvijali dirkaške občutke, gibanje. In zakaj zdaj, če smo energenta zamenali, ne bi smeli to naprej uživati? Ja, se to je, pa to je pa tudi res. No, se še kaj drugega zram pride. Marija. Električni hypercar med hatchbacki. Od vseh novinarjev pa najlepši naš brat driftov. Kad driftat pa ni tako lahko. Ni. Jaz sem se trikrat zasukal, ne? A to je pa lej, teža, pa kratka medosna, ampak dobro, ajde, gremo naprej. Ni kratka, 3 metre ima med vsema. Ej, kje smo zdaj? Gremo še kaj drugega. Ajde, povej zdaj superb. Ne, kako, kaj, s čem nadaljujemo, res? Pa dej. Sej, dlej, če smo ga že 5krat omenjali superbe, pa daj povej na, kako je bilo superb. Ja, stari. Češki Passat. Ne, po dolgem času si bil na Škodi. Škodija, ne? Na eni Škodini mednarodni predstavitvi. Šli smo na Portugalsko. Zdaj probam nek hype nabrat, stari. Ej, ampak sej, kaj? S čim si se vozil? Ja, superbom. S kirim? Ja, sta starim, sta prvim. O, no evo. Čaki, lej, kdej gremo povrstna. Ja,
Ej, no, pa bom pa kar s tem začel, no. Ker sem bil mal fauš, mislim, da ko ste vi prvič videli Superba na Motorju, je bil tam že ta prvi Superb, yeah. To drži. Yeah. Sem rekel, fuck, evo, to so te šanse, ker mi doskrat grejo spozijo med prsti, da ti peleš yeah. starodobnika, oziroma da sam, da ga vidiš, da se noter usedeš, da mogoče mal boljš razumeš. Mal... Razlož, ko folk zdaj misli prvo generacijo ne, bom vse povedal. Superba, to ja. Se pravi, ta nov Superb je kjera zdaj, četrta generacija, če imam prav, a imam prav, četrta ali peta. V resnici ni pomemben. Čista prvi Superb ga je Škoda delala od leta 34 naprej in na to prvo vožnjo so pripeljali Superba letnik 39, pa ta prva starka me je malo presenetila. Ne? Jaz recimo tega nisem vedel, no vem, a veste vi. Ta avto je volan na desni. Ker? Zato, ker včasih si na, se je pri njih vozil po desni, dokler niso pol frendil na češkem. A res? Ja. Dokler niso, ta generacija dokler niso leta 39 Nemci uleteli, pa so rekli, zdaj bomo mal po naše špila. Samo obrnali znake. Ja, pa so pošli na levo. Superb 1934, 640 ja. Superb, matična celica, uh-huh. ki ima še skoraj en metr daljše medosne razdalje. Lej, jaz Superb. Ti bom tako povedal, v ta prvem Superbu, sej gre za 100 let razlike praktično ali pa za 70, ne, ampak dobiš 90 let. Dost podoben, ja, 89-90 let je od ta prvega Superba, v resnici dost podoben feeling. Ne? Prvič, takoj ti je jasen, da Škoda je nekdaj, ali pa že nekdaj je bila, ali pa se je takrat, ma se je tudi zdaj, če imaš ta pravo opremo, premium auto, ne? Materiali, feeling, prostora noter, 7 zicev, skoraj smo zgubili slovensko PR-oko, ker niso bila dobra vrata zaprta, pa ni bila njena krivda. Pa smo v desnem ovinku, so se leva vrata odprla. Wow. Ja. Ampak to je... no, to je 89 let razlike, varno, ja. Na primer. Ja. Ja. Ampak drugač pa krasen odobje, sedeli smo na tistih foteljih in meni je dal tole, to kar dober zagon, pol, da sem pol še mobil, bom rekel, na poskok govoril to novo Superbu. Krasna izkušnja, jaz sem včeraj sestavil vlog, zdaj le snemamo ta podcast in čez manj kot 12 ur bo ta vlog že gor, kar pomeni, da je že objavljen na Komotor minuti na YouTube pa na Facebooku, mislim, da za ene 15 minut ga je. In v tem vlogu seveda tudi pokažem, kako zgleda, pa kako je v drugi vrsti tega res. Tako ti bom rekel, ko sem par storijo gor, da mi je folk pisal, ker niso čist povezali njih stvari, tako, ej, si se v Bentley v furu. Tudi nastop ta starega Superba je res izvirnega. Drugač pa, ja, pelil sem to novo generacijo Superba. Vsi govorijo o tem, kako sta si Superba Passat podobno, ker sta si, ker tisti deli sestavni ali pa komponente, ki jih ne vidiš, so praktično enake, ampak meni se zdi, vsaj po komentarjih na Instagramu, ki je folk pa kar dost pisal, ki sem par storijev objavil, da je mogoče ne upam si reči, da je Superb kleta daljša potegnu, ne? Ampak se mi zdi, da sem več odobravanja požel na temo Superba od folka, glede dizajna in tako naprej. Pa tudi na koncu vloga se jaz sprašujem, če bi se moral odločiti za Passata ali pa za Superba, pa poudarjam, da je to moja osebna, čist neobjektivna odločitev, da sem se nekako Superbu mečkem bolj domače počutil, ampak seveda tukaj se bo vsak posameznik sam odločil, ne. Zdi se mi, da je Škoda zelo, zelo pametno ene par stvari naredila. Ne? Med drugim je dala noter v kokpit na spodni del armaturke nekaj, kar recimo Passat nima, to so tri fizična stikala, za nastavljati klimo. Ne? Kle so že malo dokazali, kako so poslušali vse tiste ljudi, pa konc koncev tudi novinarje, ne? Ki smo rekli, da knofi so še vedno fajn, pa da sedajo. Ne? In medtem, ko sta skrajni levi pa desni sta za nastavljati klimo, pa greti sedežev, pa ventiliranje sedežev, je pa pošel ono sredinsko stikalo, ki ima pa še par drugih funkcij, vozni programi in tako naprej. Ne. V bistvu to sredinsko stikalo ima prilagodljivost podobno prilagojeno k Tiguan. In to je en tak zelo dober feeling, da avto noter. Drugač pa, ja, na pretek fizičnih stikal ni, je pa občutek v kokpitu, malo smo navajni, da ima super velik placa, o tem sploh nam govoril. Pač kufer je 620 litrov, oziroma koliko 690. Najprej sem mislil, da se Superb pele čist drugačka Passat, sem potem se spomnil, da sem Passata, sva mi da večinoma vozila Airline, pa je pol zato bolj tak planted feeling, bolj športen, bolj tog, bolj... Čeprav sva palala tudi navadenga, čist na začetku, pa si že takrat rekel, da se čuti, da je velik. Ja, no jaz pri Superbu nisem dobil tega feelinga. Lahko, da sem se motil, ker sem pa že kar malo sam vasja domov, pa sem kolege novinarje zvečer sprašal, ja, imaš ti tudi feeling, recimo Kurošak Matjaž, Avtomagazin je bil z mano na obeh predstavitvah, oziroma takrat z nama,
Pa rekel, da se njemu ni tako zdelo, no, ampak hočem podariti to. Superb je skoraj 6 metrov dolg avto. Fuck, star. Jaz sem se za volanom počutil krasno. Kaj, 6 metrov, ne? Ne, skoraj 5. 5. Prost. Ok. Je Superb je vedno velik, nikoli ni bil pa ven, ne? Ja, da je. Drugač pa se mi zdi, da si je škoda kar dost drznila tudi pri teh različnih opremah, pa to vse sem v vlogu tudi pokazal, kakšen vibe lahko noter dobiš. Armaturka je v bistvu krasno razgibana, ful so lepo implementirali, kako se reče te osvetlitvi, ambientalna osvetlitev, ful dobri materiali, celoten vibe. Ne bom govoril, koliko je piflar ta avto, koliko je pameten, ampak moram reči, da sem bil kompletno nad avtom zelo, zelo... Pa limuzinski bo tudi, ne? Limuzinski bo tudi, pa motori je tako, kot pa Passatu, je pa ostaja klasik na velik način. Spravo imamo bencinarja 1.5, imamo dve verzije, pa ne bom zdaj o konjih, bencinar 2.0, imamo priključnega hibrida z več kot 20 kilovatnih ur kapacitet do baterije, to se pravi več kot 100 km električnega dosega, imamo dva dizla, 150 pa 190 konjev se mi zdi, imaš vse žive opcije tudi za štirkolesen pogon, pa tako naprej. Čakaj, če prav razumem, se pravi, na isti platformi imaš Passata samo variant, ja. Superb je pa in limuzina in kombi. Lej, ne sprašuj me, no, ker ne pa vem, ja, no, se lej, ko so se odločili. No? V bistvu na nek način je logičen, ne? Ker ima Volkswagen ima pač ID7. A, vidiš, to sploh pomislil, nisem stari. Ja, veš, ne. Nekje morajo najdeti kupce za limuzino, pa jih prepriča, da je vzeli električen avto, čeprav z elektriko je zdaj malo, mečkan se je vse skup zabrinzdal, malo je upadla prodaja električnih avto, ampak vse je logično, ne? Vse to smo vedeli, ne? To je tudi Volkswagen vedel, ko bojo dal ven novega Passata pa novega Tiguana, bo to sta med top 3 najbolj prodajanih avtov, se pravi, je logično, da bo takrat Volk ponoro za te avte, tudi pri nas jih prodajo kar precej, ali pa so jih prodali kar precej, prijem so ljudje spoh videli avto, ne, tako da nek hype okrog teh avto je, ne, pa moram reči, da meni je bilo blazno dobro, da je tako, ker je bilo tep na Škodi, pa nama na Passatu, da končno peleš spet en avto, ki ima bencinski, dizelski motor. Ja, ta pogonska raznolikost, ne. Ne, to smo malo pogrešali, ne, to je tist, ki zdaj vsi pravijo, ne vem, govorimo samo o električnih avtih, če pa drugih ni. Ja, pa zdaj spet so malo, ne. Ej, sam še dve stvari bi odmenil, preden se premaknemo naprej. En je detalj, ki bi mogoče sam meni ujel to kuč, ampak meni se zdi krasno, kako so v bistvu razgibali desen del armaturne plošče, ful je tako narebrana. A veš, potrudili so se, da ima ta avto res nekaj karakterja, no. Ker se mi zdi, da se to en, dva, tri zgubi, se mi zdi, da ljudje ful pozdravljajo tudi zonanje obliko, ki je, bom rekel, ful evolucijska, ampak to so malo to potegnali na lekcijo iz Volkswagenove knjige, se to proškodi dela že nekaj časa, ampak meni se zdi Superb, ful skladen avto, pa plus spet so na plan, ker se mi zdi, da že nekaj časa nisem tega tako poslušal, pretegnali Simply Clever dodatke, mislim, da ima 28. Kakšne novi? Ma v kufru podoben, ki pri Passatu lahko razdeliš kufr oziroma ga razdelaš na tri nastavke v palco, pa potem lahko omejuješ prtlago tako in drugač, pa potem imaš še v dvojnem podnu neke plastične dodatke za dodatno omejevanje prtlage, potem imaš uno obvezno strgalce, seveda, ki je marela, že ikonično, marela. V bistvu marela najbrž je, nisem preveril, ampak... Je, ker je Passatu. Potem imaš tudi, mislim, da v sredinskem grebenu uno gobico za čistiti zaslon, pa... Ja, to je pa novost. To je novost, kupenih mehnih stvari in je res uno nova, ampak stara, dobra Škoda. Lahko res še pa. Jaz eno povem v Superbu. Dej, ne. Ker sem ga videl, jaz sem bil na statični predstavitvi, bomo tudi link pripel zraven na članek od Motorvije. Naš novinarski kolega Vrabec, ne, 208 cm v višino meri. Enoga na kitajskem. Vraba, ni hao. Vraba, boš ti, ki iz Kitajske dan prišel, dej v lepši. Še le mesec je tam, kom išel. V glavnem, Vrabca moramo pripeti, ka dobre story je zdaj lepoka iz Kitajske. Ampak 208 centi. In jaz imam njega, kadar imam njega merilo, je vedno zabavno, kot preš zadnja vrata in spakeraš košarkar je noter. Pri Superbu? Kaj? 284,1 cm, mislim, da je med osna razdalja. Jaz sem visok 178, pa sem dozič še malo nazaj. Ne, ni. Je pa osna obremenito toliko boljša. V glavnem, zid sem naštimo, Vraba se vsedil zadej kak kralj. No, ja, veš. Pa se to, ampak je prost, ampak to pa ni pri Superbu nič novega, ne, stari. Meni je bila huda prva, mislim, takrat prezentacija Superba, če se prav spomnim. Kjero manekenko so posedili na zadnje zice? Stari. Neko dolgonogo manekenko. Kaj je prekrižena noge.
Ampak neko znano, ne vem, a veš kako. Ja, ne vem. Je bila kakšna Čehinja? Mogoče. Ja, vse je možno. Jure, kaj ti je dolg čas nekaj po telefonu? Ne, hočem te najdeti nekaj zanimivega, ampak noč, pozap. Dej, Jure, nekaj s temi linki. Tako jim se je sprazno, ja. Pa gleda po zdaj telefonu. Pa. Ne, za Superba sem še hotel nekaj... Stokaš manekenko v Superbu. Ne, manekenka me... Posadil je sedikovce, pa povedal se v Hyundaiju. Yeah. To je to. Manekenke me ne zanimajo. Življenje z manekenko nikoli ni bilo dvomljivo po strasti, ampak nikoli ni bilo po cen. Riz izkušen. Ajde. Namest zdaj kupiš Louis Vuitton torbico, raj vzameš... Raj vzameš Husqvarna Rider. Kje smo? Nisem vozil. Sebe je vozil do Ferrarija. Gledal sem. Tri dni že vozim Ferrarija, ampak to bomo enkrat drugič. Ne, ja, res pa je, da takrat, ko sta šla vidva na Hyundai, ne, pa Cyril na Škodo, sem šel jaz v Prago vozat Taycana. Ne, no, ja. Gledat. Gledat, ja. A si vozil ladjo, ki je vozila Taycana? Ja, ja. V bistvu, ja, šel sem na ladico se vozat s Taycanom. Ja. Zgleda pa hud, ne. Prenolen Taycan, ja. Ja, zgleda v redu. Pa se že prejšel, ni bil švoh. Ni nekih blaznih oblikovnih novosti, ne vem, prenoleni odbijači, spreden zadnj, nove luči, mal matrične luči izpopolnjene pa to, pa odzad se zdaj Porsche lahko tudi svet znakac. Drugač pa v bistvu zelo enostavno. Da se mal več kilometrov prepeljati z baterijo, boljši izkoristek baterije, hitrejše polnjene. To tako čist na kratko. Pa sune bolj, ne? Seveda, sune bolj, gre, ima tudi eno fajn funkcijo, ampak daj, to bomo videli, kamo parali, ne. Ima en tak overboost Formula 1 care sistem, ki ti lahko za 10 sekund da skoraj 100 konjov več, če moraš prehtevati. S tem, da Taycan je v navadni verziji, še zmerja ta karavanska različica, pa tudi ta terenska, en kup različnih moči, en kup različnih verzij, od tega v najmočnejši ima celo več kot 1000 kon, ne, tako da. Shit. A s tem overboostom? Ne, brez tega ima 1000 kon, ne, se pravi, pol rabaš pa še za 10 sekund pa še overboost. Samo može biti kar Jack, če rečeš, stari, zdaj rabim pa še 100 konov. Ja, ampak mi dva poznava enega, ki bi mu bilo premala, ne. Koga? Ja? Lucky. Lucky one, cool. Ej, samo ena zanimivost. Ti si tam gledal Taycana, jaz pa, veš, tle, za Kaškajšem, ki je ta cesta atlantska, veš, ta lepa, tam, ki vedno vozimo, ne? Ja. Da sem pa tam v eni Cabo točki je šlo Cabo de Roque naprej. Naprej, gor pa levo. Poslušaj me, prosim lepo. Ja, poslušam. A si bil tam? A veš, kaj sem bom zdaj povedal? Ne, čakam, da boš povedal. Ja, se inače, čakaš, prekinjaš me. V glavnem v eni točki se v kontrasmer brpela ene 15-20 Porscheov in imel Porsche nek driving experience z vsemi živimi modeli, ampak tudi tam je bila na eni terasi, je bil parkiran ta avto, ki sem ga šutil v Prago gledati, tako da sem v pomahu tako na 100 metrov, pa sem šel naprej. No. Yeah. Tako da. Bo pa, tako so rekli. No, razgodba, Ciril. Tako so rekli, da bo predstavitev novega Taycana na Hrvaškem. A ja? Pa bomo... Opa, Ciril, greva mi dva. Tako da, tako glebe zbijati, tako da, še zdaj ni dol padamo. Tako da, mislim, ja. Da bomo takrat lahko več povedali, kamo ta avto palal za enkrat tok. Super. Ni to še vse, ne? Jure, Mija se bila tudi še nekje. Ja. Kje? Mija sem šla pa preveriti, če je v tehniki res ostalo še kaj prednosti tudi na elektriko. Ja. Sva šla pa v Minhen na letališki hub, laboratorij. A, Audi. Audi. Laboratorij. Q6 e-tron. Zdaj lahko že povejo vse o njem, ne? Zdaj vse lahko poveva. Sta imela embargo? Ja. How exciting. Sam ti embargo ti nas res ubijajo, ne? Še ga si se lepo popravil. Ja. Ampak, tukaj je pa kar dost novih stvari v bistvu, ne? V bistvu je vse novo. V bistvu je vse novo, ne.
V bistvu si... Čakaj, ok, MEB platforma. Ne. Kva? PPE platforma. Opa. Nova platforma. Skelet, v bistvu vse novo. Skelet je isti, kot pri Makanu, ne? A ja, valj. Električnem, ja. Odspred asinhroni motor, zadej je sinhroni motor, nova baterija narejena v Ingolstadu, tudi sestavljajo jo. Nova digitalna arhitektura, avto je znotraj. Tu na primer je zdaj Audi spet na redu, kar jaz pri novih BMW-jih pogrešam, ne? Da je vse obrjeno vzniknu. Shots fired. Ne, a veš... Ful je dobra notranjost, meni je ful všeč, pa avto je tudi po dizajnu. Meni se zdi spet, kada je Audi najdu nazaj svoj recept za une take, ta hude avte. Ja, zanimivo je bilo, Jure, sorry, kad te prekinjam, ampak zanimivo je bilo, da smo mi palali v bistvu tega Q6 e-tron tam na predstavitvi predserijskega, ja. Ki je bil tako zelo zamaskirano, polepljen, tak... Vse je cool, no. Dobre bil, vse smo ga tudi objavili na Instagramu, tako da lahko pogledajo. Pa ni bil nič kaj posebenega. Po smo šli pa, po so nas pa zaprli, dobesedno zaprli v en prostor, pobrali so nam telefone, dali so nam varnostnika, tako res pravdi hočejo to, ne vem, zaenkrat skriti ali kakorkoli. In so nam pokazali serijski avto, ki je bil v bistvu čist drugačen kot tisti. Predserijski. Ja. Pa je karoserija pa vse enaka, ampak kad dajo te nalepke dol, jaz mislim, da je to po dolgem času, recimo za, ali pa po e-tronu GT-ju, limuzini, ki je res ena lepših limuzin, ki se vozijo po naših cestah, da je to spet en avto, ki se je Audi verjetno sam ga sebe presegel pri oblikovanju. Ja. Bi težko rekel, da je to neka tista pregovorna nemška konzervativnost ali pa uniformiranost. Res, avto res dobro zgleda tako, tak mačo avto, res cool, no. Je pa res, in to mene velikrat tepe, ali pa na to pozabimo, avto v prostoru zgleda čist drugač ka avto na cesti. Ja, itak, to je kar na sejmu, pač tist, ki ga vidiš na sejmu, pa je, ja. Pa ga pa vidiš na cesti, pa wow. Ne, sem res dobro zgleda. Meni zgleda res... Zanimiv. Tako res, cool story, bro. Ja, tako bilo je kar zanimiv gledati vse ljudi, ki so bili tam zraven, pa ki so odkrili ta avto, kako so bili začudeni, kako so bili presenečeni, pa tako, ne. Še ena stvar, ki si omenil notranjost. Pri Audiju so zdaj naredili tako po vzoru, bomo rekli, ajde, da spustimo BMW, pa rečemo po vzoru Mercedesa MBUX, ne, se pravi, celo, zdaj ni več virtualnega kokpita, pa un pač štrleč sredinski zaslon, zdaj so to združili v en velik zaslon, ki je obrnen proti vozniku. Se pravi, tam gor je vse za voznika, ampak ima pa zdaj sopotnik, takole neki tazga, en tak porč v inčih, ja, ja. Ima še en posebej zaslonček, pa je, da lahko gor gleda filme, pa te to namoti voznika, ker se dejansko ne vidi, ker je tako narejen. Tako da notranjost popolnoma nova, novi sedeži, nov volan, volan hud, res, tako, res se dobro sedi notranjost. Tako da jaz moram reči, da se kar veselim tega avta na cesti, ker me res zanima, a mi bo še toliko všeč, kakor je bil tam noter v tistem hangarju. Zanimiv. Ja. Ko avto enega denarja? Ne, niti ne. Vse mislim, da je nemška cena je že... Daj, če na pamet zdaj rečem 70-80 jurjev, ni pocen, ampak... Pa proper avto, ne? Moramo vedeti, da tle predvsem stanejo baterije, ta tehnologija in... Kako pa mislite, da se bo nov Macan prodajal? Porsche je ena posebna zgodba, ne? Ma ja, vedno je bil, ampak, a veš, Macan pa tudi, ne? Macan je bil lušten avto, tako. Ena generacija do zdaj, ne? Ja, ampak z večjimi pač novami, ne? Ja. Ampak, a veš, se mi zdi, da je najdu svoje kupce, predvsem pač tako, ne, tisti, ki so že imeli nekega Porschea v garaži, so si prvoščali ali za ženo, ali za hčerko, ali za kogarkoli pač še enega Macana in je bil en tak add-on Porsche, ne, vedno v neki garaži, ne?
Škaj, zdaj pa vprašanje, če bojo nadaljevali. Mah, veš kako je, lahko gremo malo nazaj v zgodovino. Ne? Ne vem, 20 let nazaj, ko si rekel Porsche, je bilo to 911. Ne? Ne? Pol je prišel Boxster, pa, ali pa je že bil pa, Cayenne. Pač, Cayenne. Ampak pol so se pa pri Porsche odločili narediti Cayenne. SUV-a. Ker so ga mogli narediti. In so naredili Cayenne. Cayenne je rešil Porsche druga. Ne, ja. Ja, ne, ampak na začetku so pa rekli, joj, ne more Porsche delati kamiona. Ne. Pol so dali pa še za povrh noter dizelski motor. Ne. In kaj se je zgodil? Ta avto je postal najbolj prodajen Porsche. Ok, razumem. A pa to enačeš s tem, recimo, kar se dogaja z Macanom? Jaz ne. Vse se dali tudi Taycana ven, pa imajo težavo prodati Taycana. Ja, pa ga ne. Nimajo. Ne, zdaj ti bom pa Saško, zdaj ti bom pa nekaj povedal. Lani, ali pa predlani, da ne bom zdaj to, so v Ameriki prodali 40 tisoč, ali pa plus minus, lej, Taycanov, veš koliko pa 911, pa 30. Ja. V prvem polnem letu so prodali več električnih Porschev, kakor navadnih. Mene to na nek način grozen, ampak po drug stran moramo pa nekaj povedati, ne, da tle pa skandinavske države delajo to razliko, se to smo že omenjali, ne, pa ti dobro veš, s temi davki in s tem na navadne motorje. Ne. Ja, pa s polnilnicami na vsakem koraku. Ja, s ampak ne, lej, Taycan rečemo, da stane 120 tisoč evrov. Ali pa brez davka še celo manj, okrog 100 jurov se ga da že dobiti. Ne? 911 navaden stane, tudi če stane 100 jurov, je to na Danskem recimo plus 150% davka. Ja, to smo se glih na audio pogovarjali, kaj je danski novinar sedel. Je to potem, a veš, koliko je to denarja? Ampak veš, kaj je razlika? Zdaj, ki ti primeraš 911 pa Taycana, ne? Se pravi, 911 si kup nekdo, ki si hoče prevoščati en avto zase. Ali je to vikendaški, ali je to športen avto. V Taycanu pa ljudje iščejo avto za vsak dan. A ne? Se pravi, to sta dva segmenta, ki sta ločena totalno. Absolutno. In če primerjaš številke, je to tako. En avto za splošno rabo, en avto za športno rabo. A ne? In, a veš, to težko primerjaš. Absolutno se strinjam. Ampak kaj, problem Taycana sploh ni to, da je električen. Problem asistenca. Ne, problem Taycana je to, da je folk mislil, da bo Taycan električna pa namera, pa je manjši. Ja. Pa je manjši. In to ga bolj tepe, kakor to, da je električen. Ja. Lej, mislim, zdaj si se spravil name, kada ga jaz zagovarjam, pa ne. Jaz bi imel raj 911. Ne, meni ne? Enostavno, jaz izhajam iz tega, da grem tja v salon in da mi pač, da vidim, da stojijo, ali pa da ne samo v ta salon. Pač kamorkoli v Evropo problem greš. Je samo to, problem je samo to, da je tako enormna razlika v ceni, da mogoče kdaj celo enega razumeš, ali pa razumeš, zakaj si nekdo kup Taycana, ker sen dobi, kaj je Porsche naredil Taycana, je bilo glavno vodilo to, da so naredili električni avto, ki je Porsche. Mislim, ne, zdaj, če nekdo kup... Ti ga zdaj pred mano ga zagovarjaš, jaz nisem rekel, da je to slab avto, jaz ti sam govorim, zakaj ni tako dobro sprejet, kakor je mogoče Porsche mislil, da bo. To je pa res. Pa se je dobro sprejet. To je pa res. Ne bom tega kupil, stari. Ne bom tega kupil zaradi tega... Všeč mi je, ker smo tako ugniviti, stari. Ja. Ne, tudi ne bom tega kupil zaradi tega... Če hočeš kaj povedati, prosim, sam povej. Oziroma ne, zdaj ti bom zaprl. Zdaj jaz govorim. Ne. Hotel sem reči, je dobro sprejet, ni pa to tist, da vsi, ki so pa imeli pa namere, bojo pa prešaltali na Taycane. Ne, absolutno ne. Vidva se zdaj upam, takih, ker to je bil nek tak plan. Ne, ampak sej kočem sam... Počasi bomo Cayenne ugasnili, počasi bomo pa namere ugasnili. Upam, da ne bojo. No, lej, pa sej... Jaz ti bom zdaj odgovoril na tvoje prvo vprašanje. Kako vidiš električnega Macana? Jaz mislim, da je Porsche pri Macanu s Taycanom naredil super stvar, zato ker točno to, kar je sebe rekel. Oni so naredili električni avto, ki so hoteli, da je električni avto z vibom Porsche. In klej jim ne moramo nič očitati. Razen mogoče, ampak tu boš tudi ti lažje komentiraš, kaj jaz, ki imaš ti bolj feeling za to, da je res volan malo sintetičen napram drugih. Ne, avto se super vost. No, bi bilo zanimivo pol dati ena na ena, da res vidimo Hyundai Ioniq 5N pa Taycana.
jaz ti hočem točno to povedati. Jaz ti hočem točno to povedati. Porsche je zdaj potegnil, jaz na Makana tako gledam. Porsche potegnil eno bližnjico. Dajmo mi znižati flotni CO2, pa bomo kar Makana transformirali v električni avto. In meni to ni všeč. Noben Porsche, ki je bil do zdaj z ognjem na dvali, ne bi smel ratati kar tako električen avto. Ob valih včasih tudi. Tudi ob valih. Tudi ob valih. Ali pa naprej od valjev. Ne? In to je to. Mene tu boli. Lej, nared super električen avto. Ne pa narediti. In tu se mi zdi, da tu res nisem od Porsche pričakoval, da v naredu tako, kaj je naredil ena čist poprečna znamka, ki je vzela električen avto, pa je dala staro ime gor. Jaz imam zdaj, na primer, sem vozil, tu, ko govorimo, kako se igrajo s tradicijo imenov, ne? Jaz sem zdaj vozil Espasa. Jaz se spomnim, ko sva s Cirilom šla enkrat še na Siolu snemati pa slikati Espasa, ki je Ciril od odzadej naredil eno fotko širokim kotom, ki je Espas, kad bi sedel v Airbusovem helikopterju. Una dolžina avtomobila, širina, volumen. Lej, ta novo Espas je čist super avto. Ampak jaz, pa vsi tisti, ki smo kdaj vozili izverno celico Espasa, temu novemu Espasu ne moramo reči Espas. In isto je pa z Makanom. Ne, ni tok, ampak te štekam. Ja. A veš, Makan je vse naslednik zdaj, tako je pršel že električen Makan. Ampak sam, jaz imam sam to težavo, da ne ponujajo te, kako ti rečeš, ne, alternative, oziroma raznolikosti pogonske. A ne? O, ja. In to, tle vidim težavo in če bo 50-60% lesnikov zdajšnjih Makanov šaltal na novega Makana, bo to, po moje, za Porsche huge uspeh. Ne vem pa, kam bojo ostali pobegnali. A bojo šli konkurencija, bojo vzeli, ne vem, novega X3, a bojo vzeli... Pa Q6 Tetron, ne? Ne, ker to je spet isti avto. Ja, ne, ni isti avto, je nov električni avto. Ne, ker nekdo, ki ima Makana, bo hotel spet na Makana, razumeš? Na neki podoben ga Makana. Audi ni rekel, zdaj bomo pa naši uspešnici Q5 Quattro rekel. Lej. E-tron. Tip ima v garaži 911, pa voz Cayena za čez tedena, ne? Žena voz pa Makana. Kaj bo zdaj kupil ženi? Ej, ženi lahko kup še zmer Makana, se ne ovedla. Vem, ampak se ne ovedla. Vem, pa ne bo. Zaradi tega, ker on kupuje, on odloča. Ej, veš kaj in on je proti elektriki. Veš kaj je pa fajn pri Makanu, pa pri Audi e-tron? Šestici e-tronu, ne? Spet smo nazaj po Audi e-tron GT-ju na 800-voltni arhitekturi, ne? Jaz sem hotel to Porscheovo zgodbo mar razelektrit za eno zgodbico z Kalifornije, pa jo bom za drugič prišparil, da ste mu šli preveč delati stran. Dobre. Ej, drugač... Je danes, kaj sva Lovorikoce sedila, je en 700, je eden... Kaj ima na nažgov? Ne, Boxster je imel. Tudi, okay. Pa sej... Tam gremim tebe, grem ali mrske, ja. Lepo je pa je tudi en kup Porscheov. Ne, škaj sem se zdaj spomnil, ko je takole fajn vreme pa to, da smo aktivirali tega le našega Votana. Lej, kaj mi piše. A ga imaš napisan ga? Votan Storm T. Dari, koliko pa jaz uživam s tem motorčkom? Jaz sem naredil... Znaš, atmosferski skuter, by the way, za unek ne vejo. Jaz sem enega kvikija posnel, ti delaš več kilometrov z njim, ti je vsem bolj pisan na kožo. Če ga ne da od sebe. Ja, na lavarci je skrit, ne? Ja. Skrit je. Ja, kar prid ponga, ja, model, res. Ja. Za tremi rampami, pa pod kodo, pa smo ga ni znal odkleniti. Sam. Stari, po telefonu sem mu razlagal, kako se zid dvigne. Stari, ki je unje, lej, ne bomo šli v to smer. V glavnem, a povem jaz, ki je v tem ali način. Ipak je Ciril iz Lukovce, ne? Ja. Te zdaj le prosto. A ti veš, da je v Lukovci, da smo imeli mi... prva? Ne, smo pa imeli že pred vojno, smo imeli ta prvo, moj dedek, Ciril Komotar, doktor, je imel ta prvo avto v Lukovci, BMW Dixia, stari, se je vozil od pacijenta do pacijenta. Najprej imel konj, pa vprega. VTM, pa BMW. Dixi se mu je rekel. Kot javno zdravstvo še ni bilo v državah. To je nek križac med unim čučavcem, pa BMW. Ja. Ej, pa jaz imam feeling, da je bila ta Lukovca pred Ljubljano. Ja. Stari, brez skrbi, da je bila. A ti veš, da je bila moja... Dej ugasen. A ti veš, da je bil v Lukovci prvi kino,
ki je imel ukrivljeno steno zadaj, zato da je lepša slika tekla. Ja, ki niso znali naravnati stene tam. Ne, to je pa... Ne. So imeli pa težave s kartami, da so vsi hoteli iz Lukovce sedeti v prvi vrsti, da v prvi film videli. To je pa Ciril Komotar drugi zrihtel, to je pa moj oče. Stari, tle je zgodb ne broj. Pa kako je po vojni najdel Jaguarja, stari, predvojnega? Daj ti povej, kako si se z Votanom vozil, kaj je bilo? Nač, ne, zlafa smo to sezono, pa se mi zdi, da sem bil jaz še en velik dužnik glede tega Votana, zato ker smo ga lani pred koncu poletja, jaz pa ti zajahala, sem naredila to kodo 125, no, pa sem v bistvu mi je folk skozi govoril, pa daj malo pojasnil, zakaj gre, pa sem zdaj v tem kvikiju, ko gre lahko folk meni pogled na Facebooka, pa na Instagram, pojasnil, da gre za v bistvu špansko, kitajsko navezo, če smo čisto iskreni, da gre za en majhen 125 kubičen skuterček, ki je zelo... Ne, v bistvu imaš kar... Mislim, ješ kaj, jaz nisem dobena referenca, meni se zdi ne, tak, prijetn, pa tudi... Če 95 centi, visok človek voz normalno, ja, polni majhen. Drugač pa 9 končkov, ti tudi gospe gor voziš, pa tam malo na trening, pa take fore. Zakon. Meni se zdi krasno, je pa res stari, ko se zdaj celo zimo nisem vozil, da sem bil lebal. Ne? Da sem, bil, sem rekel, ok, jaz moram ta motorček vzeti, pa se moram z njim en teden voziti, da spet malo nazaj not prijemno. Pa folk paste, stari, ker asfalt je mrzel, drsi, ker svina, sploh v mestu, ker tako zliza na asfalt, res drsi. Ej, pa treba, sam še, treba res paziti. Pa sam še to, ker vem, da pol vprašanja padejo, pa da si prehranimo zdaj delo z odgovori za pol, ki je na Instagramu skozi tako, Automarket Rebrnik. To je med Mariborom pa Radlom ob Dravi, to se pravi, če greš ob Dravi iz Maribora pred Slovenj Gradco, to je 20 minut. Oni imajo tam salon in oni so drugač dealer za Ford, pa za kjere motore še, smo rekli Honda, ne? Honda, ja. Da nam kje narobe rekel. Honda. Oni so zastopnik za Votan, pa teh Votančkov je stali milijardo 500 tavžnih. Ja. Ker pomeni, da imaš clo cestaka, pa nekaj da, pa kupenih te 125 kubičnih izvedenk. Lej, cena. Za pa cena je pa... Jurje... Ja. Ti dnevni opravki po mestu postanejo v veselje, stari. Yeah. Tako ga jaz doživljam. Yeah, se pravi, jaz, ko moram neka mit, meni je tako, fuck, stari, koliko dobro jaz bom pa motorček vzel, pa grem. Jajc pa ne moraš odpeljati, ne? Ha? Jajc pa ne moraš odpeljati. Jajc pa ne moram, pa tudi Ciril eno napako na redu. Ciril eno napako v kvikiju na redu, ki je rekel, da gre sta dve čeladi pod zic, ena ne. Gre. Stari. Ne. Zakaj sem pa jaz mislil, da gre sta dve? Ne vem. Jo, ena pardon. Gre v tista globlji del, krivo vera učim, gor je pa še plec za druge polna, stvari, ampak je dosti velik. Ta mala ne pšla. Ta mala ne pšla, ampak je vse en dosti placa not, tako. My bad. No ja, to je to. To je bila položnica, ali kaj? Ne, ampak dej, če smo že tukaj, no, zato ker imam tle pred sabo en list, pa da ga ne bom dobesedno prebral. Petrol nam je, kaj? Zato sem ti pa prinesel. P kot petrol. Ja. Ne, imam en par podatkov, ki jih želi Petrol z nami, pa predvsem z ljudmi, ki poslušajo deliti, pa se mi zdi, da mogoče lahko malo pošpegam na tale listek. Lahko se. Pa bo pa Jure rekel, energija je mama, ne? Pa bodo vsi razumeli to, kar me je hotel povedati. Nač, v bistvu so hoteli povedati to, kar velja za to. Mislim, vse o tem smo že govorili, ker smo prvič s Petrolom sodelovali. Yeah. Njihova goriva Q-Max, to je tako, kot pri avtomobilih stari. To so konstantno neke revizije, izboljšave, updatei. Silvan je lepo razložil takrat vse. Kjer podcast je? A boš dal link spod? Bom. Ja, ker smo imeli, Silvana Simčiča smo imeli, to je, jaz ne vem, če obstaja v Sloveniji človek, ki ve več o gorivu kot on. Ne. A je on že v pokoj šel, ali je še naokol? To pa Petrol rekel. To pa Petrol. No, glavno bomo link dal, predvsem pa le v drugem odstavku piše tist, kar se mi zdi dosti pomemben. Petrolova skrb za visoko gorivo potrjuje evropski certifikat EQTM. Zdaj, te certifikati ni tako, da se jih sami sebi talajo, zato da bojo jači izpadli, ne? Ker pozna... Aha. Mi je zdaj všeč, da si to prinesel, stari. Kje si bil prej? Tukaj sem te čakal. Glavno, da imajo tale evropski certifikat EQTM, ki jih podeljuje gorivom, ki so prevedena v skladu z najvišjimi nacionalnimi evropskimi standardi. Kaj v resnici zdaj to pomeni? Ne? Daj ti strani, rekel. Glede na to, a ja, potratno, Andreja, krasna potratna potica. Prvič v želeli sem je jedel. No, danes drugič. V bistvu se veselim, da bomo sodelovali sem pa tja s Petrolom, oziroma da bo oni zdaj standardni, narečem, pridružen član v sponzorskem smislu, ampak da bomo tudi po zaslugi tega sem pa kje odprli kakšno temo, ki je povezana z gorivom. Zato, ker vem, da je na tem področju pri nas, kadar govorimo o tem, pa še kje drugi je tudi velikega gneva, pa mogoče tudi nesporazumov, pa napačnih informacij in tako, ko bomo pol gorišli v kontinentalu, je treba vedno znova kakšen mit podreti. In vse to se pol uklabla tudi to, kar sem zdaj povedal. Ne? Konstantne izboljšave, razvoj goriv, pa certifikati, ki ga Petrol ima. Verjamem, da ga ima še kdo drug, ne? Ampak mi se bomo osredotočili na to, kaj gorivo zares dela boljše, pa kakšne so lahko pol to prednosti pri
Zate za me, za vse, ki pač imajo upravka z gorivom v avtomobilih. Ne, ne samo z dizlom, pa z bencinom. Ne smemo pa imati, da sprememba goriva, da gorivo se skozi čas ni spremenilo. Hudičevo se je mogo spremeniti. Seveda, stari. Sam, naprimer, imamo kleči se en jasen primer. Prej dizelski motor. Se vsi spomnimo, črpalka za obrizg, oziroma Bosch pumpa, ne, kot smo ji rekli, je imela tam 300-350 barov, pa tudi 250 barov. Ne. Najnovejši dizelski motori, imajo prek Common Raila tlak obrizga že 2500 barov. Ne. To pomeni, da čistoča goriva pri mesitu je, to mora biti next level. Ne. In tudi, kar se naredi s temi kumaksi, ne, pa to tudi ni iztrte zvito, ker tak evropski certifikat ne raste na tabli Ljubljana. Ne. Je to si najlažje ljudje predstavljajo tako, ko razlika med slabo pa dobro hrano, oziroma slabo pa dobro maščobo. Ne. Ja. Ej, quiz time. Koliko prodanih mest ima Petrol v regiji? Slovenija pa regija. Dej reči na cifra. Velik. Dej reči na cifra, ne? 500. Reč ti. 450. Reš ti? Jaz sem rekel 500, ampak vem, da je 600. Si prav. 600. 600, stari, to je kar brojka, ne? Stari, hudo. Ja. Ne. No, ampak jaz sem hotel reči, sodobni motori, sploh dizelski, pa turbobencinski tudi, so zelo občutljivi na, bomo rekli, bencinski holesterol, ne? In enostavno zahtevajo kakovostnejšo gorivo, ne? In tudi glede na to, da motori, to je pa tudi že v tistem podcastu Silvan povedal Silvan, da na teh 600 prodajnih mestih bomo še kar dolg časa točili gorivo, mora biti seveda gorivo tudi upgraden. No, ampak kaj si hotel resnic povedati? Hotel sem povedati, da... Ne kaj si hotel resnic povedati? Resnic sem hotel pa povedati, da je... Energija mama. Ej, pa Jurej, položnice omenuva. Zdaj čas, da povemo, kaj položnice lahko, so. Ja. Dej razlož. Mislim, dej razlož. Vsak ve, kaj so položnice. Ja. Vsak ve, da jih moramo plačati, a ne? Ja. Položnice lahko plačaš, če imaš nekaj na računu. Če imaš kaj šuško. Ja. Ne, jaz bom čisto v resnici tako povedal, kot v resnici je. Atmosferci, sem pa tja sodelujemo s kakšnim podjetjem tako ali pa drugač, z različnimi vsebinami, z aktivacijami, z akcijami, z sodelovanji, ampak niso pa vsa sodelovanja pa projekti ali pa pač to, kar se mi gremo, na voljo vsem, prvič zato, ker mogoče tudi nimamo časa, drugič zato, ker na konc dneva, če se gremo orenk aktivacije, to tudi košta veliko denarja, konc konca tudi za naše partnerje, ne? Sej poceni se ne smemo prodati, kaj dobro vsebino delamo. Ampak ugotovili pa smo, da je ogromnega poprašovanja, da želijo ljudje na hiter kakšno stvar izpostaviti, pa se ne bi šli neke daljnosežne projekte, da imamo zdaj pol leta nekaj delati en let, nekaj 100 stvari, ampak da hočejo sam eno stvar sporočiti in smo zato namenili, dajmo reči, minuto znotraj kakšnega podcasta, če bo šlo tako, kot treba, znotraj vsakega podcasta in to je minuto, bomo mi pomenovali, smo rekli, položnice. In če kdo hoče kakšno stvar sporočiti, to je tudi zelo dostopna stvar, apeliram na podjetja, ki bi želela kaj sporočiti, s tem ne bomo težili v podcastu po 10, 15, 20 minut v kakšni temi, ampak če imaš ti enega, ki bi hotel nekaj prodati ali pa bi hotel nekaj izpostaviti, ti mi nudimo v bistvu ene vrste, če smo čisti iskreni, zelo kratek pa nezateženo glasni. Tak, organska umestitev, lej. Ja. Dej Andrejno potico prodej. To je najboljša... Najboljša potratna... Če je to edina, ki si jo jedel. Ja, to sem se postavil. No, Andrejno hoče... potico lahko najdete na tem pa tem naslovu. Spodaj bomo linkali Andrejno potico in res je dobro. Sverti ste se prodali, buh. Ja, za sverti imamo položence za plače. Ja. Ja. Ne. Ja. A če pa od seba ta žena, z njim se boste mogli zmeniti, če boste hoteli to potico jesti. Ne, v glavnem, da skratim priču, mi imamo prvo položence, o kateri želimo govoriti. Temu ne bomo dali več kot 20-30 sekund. Zdaj pa vi povejte. Kdo je plačal ta prvo položence atmosfercem? Mislim, pojedali smo jo. Pojedali? Ja, pojedali smo jo. mi smo že pojedali, prijem bi... Daj ti povej zaradi tega, kar se nas ti pelo tja, ker mi nismo v bistvu toliko dobro poznali, ampak pa smo se pa ubili s hrano, pa je bilo vita konc. Ti doskrat ješ tam, ne? Jaz doskrat jem tam, dobro, tam se tudi lahko izpije. Ne smeš prijeti
ob ne pravem času tja, ko lahko obtičiš tam. Temu reče tudi hiša zla, ne? Hiša zla. Ampak ne, dej, hiša zla, ne, to ni slabo namerno, to ne, je čisto dobro namerno. To pa predvsem zato, ker sta tam dva fanta, lastnika, Aleš pa Rok, Čižman, se pišeta in sicer to je Lančo de Ranč v BTC-ju. Pri kristalki, ne? Pri kristalki, ja. Če hočete jesti kjeri čevape. Dobre čevape, pleskavico, meso, prebranac. Kratka, žar, to, ponudba, da dol pa. Če boste tam kajma kjel, nikoli ne boste robili umetnih kolkov, ko bodo sklepi tako namadeni. Da se ostavimo, da ne bomo težili. Ne? To je bila položnica. Kako je lanč? Kako? Jaz sem mislil, da je sam Lanče da ranč. Lanče da ranč. Ja, ne. Amak, to je zraven kristalne palače, no, dol boste. Sem tok, ne. Ja. Hiša zla je pa zato, ker sta fanta ena huda modela, ne. Vsi gosti so zelo dobrodošli in rada kdaj nazdravta svojimi gosti, ne, kar pomeni, da se zadeva lahko zavletne. Da se lahko zatakne, ja. Sam. Tako da samo to je, da razložimo hiša zla. Drugač pa hrana zelo dobra in nač, mi smo tam že jedli, pa še bomo, pa mogoče se vidimo kdaj, pa pocukite nas za rokav, pa je to. Pičimo naprej. Čevap je ko 50 kel od Browinga. Ej, a mi podelamo še kakšno domačo predstavitev, kaj bomo naredili? Zdaj, kaj smo položili sezono. Ej, jaz imam še nekaj, stani. Kaj? Jaz že en mesec skor traktor vozim doma. Mednarodno. Kaj? A ja, kaj ne imamo ja, model? Ja, model. Daj, govorimo o tem, da je kdo zasegel kaj, ne? Vidi vas pa razen Sebata. Sebat imaš, sem ga sam videl. Kaj? Imaš izpit za traktor, ne? Ko je to? Ne, ma, valjda. Ma, seba, ma. Itak. Valjda, da imam. Ne. Jure, o čem govoriš? Govorim o KNM-u Tracksterju. To je najbolj zabaven križanc. Križanc je med VRC dirkalnikom, Frezo, traktorjem, pa še en konček kamiončka. Aha. Neke hlode si vozil, stari. Vse sem pelil. A to je jaz, side by side, ne? Lej, ta teden prihaja trenutek slovesa. Mi ga bomo zelo pogrešili. Prveš ga, zajlo ga prveš. Kako mi, če ga vozil sam ti? Cela moja družina, ga je sprejela. Lej, tu je en tak, en tak res najbolj zabaven traktor, kar sem jih vozil. Zna makedan počesat, zna eno tono pri kolcu potegnet, reduktorma, šperoma, sistem za spust po strminima, kabinoma z električnim pomikom stekel. Ja? Ja, pogrevano. A ti zvidu? ABS zavore, plus gimnastik. Stari, jaz sem si posadil malo sadonjačka letos na novo, sva šla s Tomažem in sva namenoma naredila take malo bolj zahtevne ovinke. Ej, dej, boš prepel par fotk, ne? Ja, bom. Ker to ni klasičen traktor, ne? Ne. Ker to spod, ne, to je štirkoletnik v bistvu, ne? Če lahko rečeš traktor, to je UTV. Temo... Ja, ima volan, ima tri sedeže, ima tri varnostne pasove. To je v bistvu en mini kamiončak. Povedal, kje se to dobi drugač? Nov salon imajo, prenovljen salon imajo. Ja, to je drugač SKNC, to je Šempeter, ja. Spodna Savinska, ker če rečem Savinska, se pol vsi uglasijo še stan drugih koncev. Imajo salon, ker lani avgusta, ko so bile poplave, to je so, te jetski so šli na okrog po dolini. Ne? Ja, res je. On je rekel, da so ga šli kar iskati enemu sosedu nekaj, ja. Ki ga je odplahna. Jaz pa Saša so bila tudi na otvoritvi ali pa na ponovni otvoritvi, pa je stari je kar plac. Ne? Ja, mislim, lepo so zritali. Ne vem, imaš igrače noter svakojake. Se veselim, da bomo mi kaj odpeljali ven še drugega. Trakster ima tudi kiper. Pa Vitu. Ja. Vitel dvotonski. Ja, hudo. Kje smo? Seba, dej povej, no. Seba je zatrokiral. Ne, veš kaj, zdaj študiram, ne. Ja. Ker sem v bistvu hotel to poja čist na konc, ampak, ko smo glih zdaj omenali že s KNC, ne, jaz grem na eno fajn zadevo. Ja. In sicer v Francijo, v Nico. A, ja. Vozat. Spet ene zadeve od KNC. Ja. Kaj nema, tega ja. Je, vem kaj. Ja, ja. Jaz pa Saša ne morava iti. Ja, lej. Ne. Pa so pa rekli, bo gre seba nastoriti. Dobar, Saško to razumem. Ne. Saško spoh ne bo, ne da ne bo v Sloveniji, ne bo niti v Evropi. Ni hrav. Ampak gre gledat, koliko ima lahko človek ukrivljene učke. Vinke in učke. Ne, ok, ampak o tem, kaj bomo vozili, bomo prihodniče. Dajmo zdaj povedati, kaj smo vozili.
imamo še kaj tazga, kar smo vozili v tujini? Nimamo. Ne. Je bilo pa ena par domačih predstavitev. Ja. Ja, Passat je bil. Kje smo bili? Na Passatu smo bili. Na Passatu smo že veliko povedali. Passatu smo že dosti povedali, ampak ok. Ja. Skratka, je zdaj v Sloveniji, pa kakor si ti rekel, naročila pridno zbirajo, ne? Tudi Tiguan bo zdaj predstavljen, tudi za Tiguana pridno zbirajo naročila in ba je krga plajo. Ampak Tiguan, tako kot sem že takrat rekel, ne, meni Tiguan res dober. Baby Touareg. Baby Touareg. Čakaj, kaj je bilo še domačih? Aha, vem, kaj je bila. Ford Tourneo Custom, to lahko bilo, povemo. Ja. Valjda lahko povemo. No, okay. Pa spet ga križamo s Volkswagenom, ne? Ja. Ja. Ker ta nov Tourneo Custom je narejen na platformi, na kjer bo nastal ta nov transporter, ne? Uh-huh. Ja. Mingrde je stari ta avto, če je ta prava oprema, tako hudo masko, ne? Mislim, ja. To prav opasen mi zlija, ja. Dobro. Mislim, zlija. Ta avto predvsem ima veliko pogonsko raznolikost, veliko prostorama. Jure, pa kaj ima še? Pa šterka šterma. Prvič. Kaj ima še? Pa kaj ima še? Nosilnost, oziroma prikolca lahko potegne. Do, okay. Veš koliko? Kolik? 2,5 tone. To je samo 100 kg manj kot Audi Q6 e-tron. Ampak dobro. Pa kaj ima še, ki se zdaj nobeno dvajeno spomeno, pa tega ročni menjalnik. Nikoli ni imel tega prej. Ne. Nikoli ni imel tega prej. Jaz povem kaj. Kaj? 9 sedežev? Ne. Eno šanso. Volan mu lahko zložiš. Ja, jaz nisem tega mislil. Volan mu lahko 3 nastaviš, da daš. Un, vroči vikend. Ja. Zdaj, volan imaš izhodiščen položaj, pa imaš blagi naklon, da daš gor na im laptop ali pa kaj, pa imaš pa še... Za malco. Oren naklon za malco. Ne, prvič ima tale model panoramsko steklo lahko, streho, no. Okay. Kombi. Ja. Kombi ima lahko... Okay. Ja, no, a si že slišal, kdaj je to? To je kar podatek, ne? No ja, ampak kakor je Jure rekel, lahko so 3 dizli, lahko je priključni hibrid, pa lahko je električar. Ja. A ne? A ste vi že daj pa lahko še električen kombi, by the way? Jaz sem. Jaz ga še nisem. Jaz sem edino z električnim kombi. Jaz sem edino z električnim kombi, jem ostal na cesti. A kaj ima to kratek doseg? Če se spomnite, na 2 leta nazaj je bil M1 kombi, tak letališki. Ja. Okay. Pa jaz sem Vivar vozil. Pa Crafter je tudi električen. Ja. Ej, Transita. Ampak, pa tudi Transit. Ja, sej smo jih kar neki že. Ej, to za... Mislim, ja, sej bomo... Sej bo še boš oziroma božji objavljen, ko bomo mi s tem na vam prišli. Ja, jaz bom kriki objavljen. Mi trije še nekje druge, ne? Na BMW-ju. Bravo. BMW X2 in iX2. Ja. Dost večji avto, ja. Pa spet pogonska raznolikost, evo, ne, da ni samo električar, ampak tukaj imamo tudi, se pravi, imamo, kako že, 2 dizla? 2 dizla. 2 dizla, pa 3 bencinari. 3 bencinari. Pa električen. Pa električen. Ja. Ja. Mislim, da je skoraj 20 centi večji avto, 100 litrov več prtlažnika, oblika, deli mnenja. Čeprav X2, kako že, X-Drive 35i, mene zgleda toliko slabo. Mene mod... Zadnji del. Mene zadnji del. Oziroma tista, kako si že ti napisal? Ja, takole si predstavljate, full sexy spoiler, klasičen BMW, pa je pa ena plata, no nikogašne zemlje, pa je pa spet full sexy difuzor. Tako, no, ampak lej, tle ne rabimo biti pametni, kaj vam ne, pršu. Ne, vsake oči imajo svojega malarja. Ne, pa tudi... Pri BMW smo vajni tega, kar evropejci rečemo, mi rečemo, oni rečejo, ok, yeah. Trg kitajski, azijski pa pove svoje sprodajo. Ne? Ameriški pa tako naprej. Tako da, a veš, mi se lahko sajemo. Avto je poseben in glih zaradi tega bo mogoče uspešen. Ne? Itak. Ne? To je BMW-va zgodba zadnjih 10 let. Ja. Ampak ni bil sam BMW, ne? Ni bil sam BMW, je bil tudi Mini, nov električen Mini Cooper. Mini Cooper SE. No ja, bil je tudi... Nov Countryman. Countryman, ok. Jaz sem mislil na Unga, ja. Ki tebe zanima. Ja, ne. Ja, to je bila ta slovenska predstavitev, ki ste se fura fulno. Ja, v bistvu je bila regijska. Ja, nisi smo mislili na te. V bistvu je bila regijska. Smo se palali v Italijo, pa tako malo čez. Mini Countryman, dajmo najprej Countrymana. Meni je ful hud nov pristop od znotri. Pa volan. Ti je? Ja. Meni je bil pa prej Balušič. Ne, meni pa je tak funky avto. Dej, opiš, o čem govoriš, zakaj je to drugače? V bistvu je ful je dober volan, meni ful paše. Tak bajsast, ne? Bajsast volan, ja. To, pa notranji materiali so taki, bom rekel, nočem, da čudno zveni, ampak tako med avtomobilom pa stvari, ki jih poznamo doma, no. Stari, veš,
Ja, okay. Ne, a veš, kaj hoče povedati? A veš, ta zdaj smer, ki se jo gre, pa ne samo BMW, pa Mini, pa, ampak marsikdo. Pač reciklirani materiali, pa iz recikliranih poustvariti neko zgodbo, da je to vsen više kakovostni material. Ne? Ampak jaz imam rajš pravo usnje, pa mehko plastiko, dobro, ta pravo. Pa tako, vem, poznam ves koncept, kako je treba ozaveščati o tem, pa vse, to mi je vse jasno, ampak vse, ne rečem, da so slabi materiali, ampak imaš nekje v podznaku ta občutek, da tipaš materiale, ki so bili včasih ribiška mreža, ali pa, ne vem, tetra pa kod mleka, ali pa ne vem kaj, ne. Veš kaj, grejo se pač te reciklirane, uporabo recikliranih materialov, pa to se grejo vsi, ne. Tako sam da, je na kul stvar, je. Je na kul, no, lej. To je marketing poželj, ne. To je tako, ja. Tako, kot Volvo X30. Točno tako. X30. To sam marketing, je. Ali tu zložiš glupo skup, ali pa zložiš tako, da ima nekaj pa glavo, ne. Lej, BMW je to že začel, ni slabo narejen. Začel že z I3-em, ne. Ja. Tam je bilo. Ja. In to je zdaj dost podoba. Mene, lej, sej notar je cool auto, lej, mogoče mene, mogoče zato, ker imam enega doma, navadnega minija, odzun mi je malo, se ga bo treba navadati, ne. Mislim, ni zdaj spet toliko drugačen, ampak ja, mislim, ok, no. Meni je predvsem ta nov Cooper všeč. Ja, Cooper mi je pa všeč. Cooper je pa cool, pa tudi ta električen je cool, ne. Pa največji očitek, ki ga je prejšen imel, ne, ki prejšen je imel res tehnologijo iz I3-a, se pravi malo baterijo, tako pre malo baterijo, pre malo, res mislim, majhno, da je lahko po 30 kWh. Ja, ja, sama pa zdaj 48,9 se mi zdi, nek ta. Dve baterije, ne, toliko pa baterije. Še čez 50, tako da se bo dal narediti 218 300, konjev. Ja, se bo dal narediti 300 ali pa 400 km, to je pa že kar, ne. Ja. Da prejšnjim si ob dobrem vetru naredil 150-200, ne, po zim dobrih 100, zdaj kar ogromen preskok. Pa go-kart občutek obstaja. Go-kart občutek, to bomo videli, moramo to probati. Mislim, da bo kaj že... Kaj se to pravšte? Ma ne, stari, jaz sem se zdaj vmes spomnil, jaz sem ta guilt trip model, kaj sem jaz pozabil narediti? Kaj? Kjera budala, stari, ej? Pregled kamere? Ne, okay. Jaz sem se spomnil, da sem čist pozabil, ampak res sem čist pozabil, ker sem si material z telefona takoj na komp dal, ker ne vem zakaj, da sem jaz lani pred koncem poletja na strehi od Mini Countrymana prespal in sem posnel cel video. Jaz tudi. In ga sploh nisem zložil model. A res? In zdaj šla cela zima Mini Countryman je nov, jaz star Countryman. V bistvu, ampak tlej, si manj ken let zamujaš. Ne. Glavno, jaz sem se, imam še en dolg, čak sem malo, no, kaj nekaj govorim. Imam en dolg Dominija, pa do voznika, tako da bom objavil zdaj, kukor se bo dal hitro, bom to skupaj sestavil, kako sem ilegalno prespal v središču mesta na un strešni šotor, ali kako se temu reče. Kako se temu reče, stari? Airtop. Airtop, ampak vse tle nisi nič zamudil. Lej, je bila kombinacija tega airtopa pa starega Minija, ampak ta Airtop gre tudi na ta novega Minija, pa ne gre samo na Minija, ampak gre še na mrskašen drug avto, ki to je ena firma iz Italije, ki dela te šotore in če boš zdaj pokazal, kako ta šotor funkcionira na vnoč narobe. Mislim, da bo zdaj sezona lihta prava, tako da vse kul. Pa zdaj sem lepo napovedal, da me bo pol kakšno položnico za prekršek dobim, ker sem spal v mesto, ker ne bi smel. V glavu nima veze, kar sem naredil, bom objavil, pa pičimo dalje, no. Je ne. Ej, pa, sam še, da končamo z BMW-em. Mm. Ni še vse, kar je BMW pokazal tist dan. Še en, ta mal motorček smo spoznali, oziroma oni temu ne rečejo motor, ampak mu rečejo kako e-parkur. E-parkur. CO2. CO2. E-02. E-02. Ej, fajn igrača, mislim, tako, nismo vozili, ne? Vozili smo Jure bistu, je vozil. Jure je vozil. Vozili smo po uni konferenčni dvorani. Jure je vozil po vseni sobi, po tako da... ne, po parketu, po tepihu. Po tepihu je vozil. Ampak tako, fajn, mislim, zgleda fajn motorček, totalno tak konceptni, tako malo uno, kva pa je to, ne? A je to nekdo skup za švaso, pa priješ bliži, pa vidiš, da je to dejansko nek legit izdelk, ne? Ampak to je ta, Koda 125, se pravi 11 kW, lahko tudi 4 kW, se pravi, a veš, lahko kupaš uno, pa ti ga zaprejo na 4 kW, pa ga lahko voz mulo, ne, po kolesarski stezi. Ja, ampak to bomo, ko bo sonček, bomo kaj več naredili. To moramo spobati. Kaj več bomo naredili s tem motorjem, a je to sploh motor? Lej, jaz mu bom rekel motocikl, mislim, pač. Motocikl.
Je, skuter, čeprav imaš feltence, ki BMW izeta. Pa bo je se da skate gor namontirat, ne? Ja, ja, to už pa ti probu. Drugače pa 90 km na uro gre lahko, 11 kW baterija. Ne, 90 km lahko narediš. Pa tu 90 km gre lahko. Pa 90 km stari. 90 km na uro, ja. Ne, to ne bo šlo skozi. Ne, ne, ne. Ne, no, ampak, ne, ne. No ja, lej, se ga bomo še spoznali. Se ga bo, ja. Ja. Dobar, to je to. Je bilo še kaj? Ja, imamo še teste samo, je mogoče tole zdajle caj, da jaz zagrabim ta rumen volan tam. Ja, je. A ga lahko pokažem, ti pa poveš. Caj ti je za? Konti kotiček. Zadnjič smo razvili eno fajn debato. Stari, ful je teži, kot sem mislil, da je. Zato, ker nisem par majko sederam. Konti kotiček. Dej, dvigam, da se bo sploh v kamero videl. Ne more, veš, da je pretežek. Dej ga Juretu. Ne, zadnjič smo malo odprli temo. A ne, predvsem, ne, vse smo bili kar vsi glasni, no? Ja. Da imamo za dost zapovedati o All season gumah. All season gumah. Zdaj si mi pa neki služke premaknil. Oprost. A se slišmo? Ja, slišmo se, ja. Mislim, jaz bom najbolj pogumen, zato ker sem jaz te all season, a bi dejansko je to, opa, kabli. Vse, okay. Dejansko je to ime, ki ga je Conti dal svoji gumi, ne? Aha, se prav... All season 2, ne? To ni komercialno ime za jaz... vse, ki imajo te gume, ne? Zdaj imam brain fart, I know this, a lahko prosim pogooglaš, ki imaš kompers app, a je all season contact 2 ali je all season contact, mislim, da je guma. Ne? All season contact 2. No, ampak... Eno najpogostejših vprašanj, ki jaz dobim na netu je, Ciril, a lahko, čakaj, tale kabelček. Kar pust, ti govorim. Okay. Je, Ciril, jaz bi kupil tele gume, ki veljajo obe sezoni, zima, poletje in jaz, če sem čisto iskren, preden sem rekel ja ali pa to priporočil ali pa mogoče to svetoval, sem hotel imeti odgovore na vprašanja, koliko kilometrov prevoziš, kje živiš, koliko imaš klanca, kakšne so tvoje dnevne navade, vozniški stil, koliko je kje snega, ne mi reči, da si slučajno v hribih doma pa tako naprej. Tale ta druga guma, to je mislim, da je bila lani nova, kontinentalka, je pa pač napredvala je v vseh pogledih. In tudi to bo pa Jure znal malo bolj povedati, ne? Tudi na kakšnem testu je že zmagala, pa tako naprej, ne da so druge konkurenčne gume slabe, ampak ta guma je res, res dobra. Ti si jo tudi že vozil v gore. Jaz sem vozil, na testu še ni bila, na test prihaja. Ja, testiram pa jaz, zato ker sem jaz te gume kupil Evi za njenega Tucsona. A ja? Ja, to je ja, že začetkom sezone. Cirka. No, zdaj pa tako, ne? Ona ima res predvidljiv vzorc vožnje, brez kakšnikoli uspet. Če bi že imela kakšen hud klanc pred blokom, pa to bi že rekel, da je razmislil, kakaj je štala unotret, ampak ta guma gre povsod, ona naredi 15-20 km na dan. Ona se pele iz Kodeljevega, pardon seba, ona se pele iz Kodeljevega do Brnčičeve na Izoteh pa nazaj. Kamarkoli, če gremo na kakšne daljše poti, to unotret, če so večji, resnejši premiki tudi tu znotri pogojev, ki so malo zahtevni, ponovati jaz zrihtam vozilo, pa tudi sicer bi to šlo. Okay, ampak... Ej, zdaj sam prekinem, ker zdaj to tako zgleda, kada s temi gumami ne smeš. Ne, s temi več pelem. Ne, nisem, ne, ne ampak jaz prvič upam to gumo priporočati ja. Velik širšemu krogu kupcev, kolikor sem to delal do zdaj. No. Mislim, evo, sploh od zdaj, od maja do oktobra, uno, pač sploh ne razmišljaš. Super guma, zavorne ja. Poti, oprijem, ja. Vse. Problem, mislim, problem. Se pravi, dvomi se pojavijo od oktobra do aprila, konca aprila. Ne, v bistvu ne. Ne, ne. V bistvu ne. Dvomi se pojavijo po let. Kakšna je na snegu? Na snegu je čist primerljiva. Proper. To sem jaz rekel, da bom povedal. Ne? Moj edini neznanka s to gumo je, kako se bom obnašala na jadranski magistrali pri 50 stopinjah. A res? Ker zdaj je bilo tako, da so celoletne gume pač se hitreje obrabljale. Ne? Ja. Jaz sem to gumo vozil v Glosglocknerju spomlad, v čist zimskih razmerah, 2-3 stopinje, mokre granitne kocke, novinke, plojdra. In gre. In to s težkim električnim avtom. Ne? In tle ni vprašanje. Lahko kontrapunkt postavim, stari. Da je nova tekalna površina, pa da imaš za 15% daljše življenjsko obdobje pred gumi, ki prej, ne.
To je stari 15% daljše, za 15% dlje, da jo voziš, to ni malo. Ne, yes, seveda, ampak bolj pomembna je ena druga stvar, ki je povezana s tem. Ne? Da ta guma je bila čisto na novo razvita tudi zaradi tega, ker se je v poprečnem evropskem avtomobilu prvič povečala in masa in moč motorja. Uh-huh. In to so dve glavne stvari, ki vplivajo na obrabo, vplivajo na obrabo gume, pa tudi na vozne lastnosti. Ne? Predvsem je pa tudi to zanimiva stvar, da so oni, kle, mislim, da ste sterali za to gumo 200, pa da ne bom na pamet čak, ki sem si prav zapisal, 252 novih vzorcev zmesi, čist novih. Iz različnih gum zmešali so te, oni pravijo te svoje čilije, različne polimere in so testirali 252 vzorcev, 14 so jih izbrali in naredili gumo za, bom rekel, za sodobno mobilnost v vseh 4 letnih časih. Ker kaj se nam zdaj dogaja? Ne? Maso pa moč motorja smo že omenili. Druga stvar, ki pa je prehodi med letnimi časi, so bistveno bolj radikalni, kot so bili prej. Ti imaš lahko sred zime toplo jadransko magistralo segreto na 35 stopin, pa se vsem prpeleš, kaj pa poledica, pa burja piha. Ok, a lahko najdemo se pravi nek, vsaj nek vzorc, komu to gumo priporočati. Ok, ti si izpostavil na Evi, ampak a gremo lahko v neko skrajnost, da povemo, kom, za koga je pa še bolj primerno. Oziroma, jaz bi rekel tako. Za 3/4 voznikov, leto smo imeli 7 snežnih dni in jaz bi rekel, da jaz sem se že s Kontjevim inženjeri na predstavitvi pogovarjal, celoletna guma bo v kontinentalni Evropi pač postala v naslednjih letih sigurno izbira 80-70% vseh voznikov. Zakaj? Ker tisti, mi moramo vedeti, zimska guma še vedno ostaja branik oprijema zavorne poti varnosti v resnih zimskih razmerah. Ampak glih zaradi tega, ker se klima tako spreminja, bo celoletna guma na taki kakovosti postala verjetno prva izbira večine voznikov. Zanimiv. Ker tudi mi imamo že zdaj All Contact Season 2, mislim, da od 16 do 21 palcev. Ja, velika večina sem povedal. Guma je pripravljena za večino izdelovalcev električnih modelov. Se pravi, 3/4 tizga, kar v Evropi lahko kupiš na elektriko, je ta guma že certificirana. A bo to tvoja naslednja guma? Po vsej verjetnosti ja. Sploh jaz, ki vozim 4-kolesen pogon. Zato, ker povej sebe. Ne, sej, lej. Zato, ker glih. Ja, zato, ker jaz mislim, da tle ni vprašanje, za koga je ta guma ali pa za kjerga voznika. Tle je zelo odvisen, za kjer avto. Ker avto, ki nima ekstremne moči, to pomeni, da z njim ne moreš ekstremno hiter pospešovati in tudi, če hiter ne pospešuješ, potem tudi neki orang ne zaviraš. Ne? Za neko posem običajno, dnevno, normalno vožno je ta guma vrh glave. Jaz bom tako rekel, jaz sem jo tudi imel, da sem pač tisto avto prodal, ampak lej, jaz sem 2 leti gor brez problemov. Jaz ampak ti si imel enko. Ja, ampak jaz bom tako rekel, za vse naše mame, strice, očete, lej, če normalno vozijo, je ta guma vrh glave. Zato, ker gre se samo zato, da ni primerna za ekstremne napore, z normalno vožno. Ekstremne to zimske. Stari, zimske in letne. Ker veš, da sem se jaz zdaj ogromno naučil o tej gumi. Jaz sem jo imel za full oži spektr. Ne. Pa jaz moram priznati, da sem ene parkrat, mislim pa tja vzamem Evi na avto, pa ga grem spucati ali pa kaj tazgem, ampak da sem še enkrat namensko zašil te neparo vinko, sem zato, ki me je ferbet smatril. Pa se pač res se vredo pele. Ker ti, če guma švok drži, stari, to ugotoviš takoj. Lej, pa sej, nekaj si moramo biti najjasni, ne? Če je all season in če za gumo stoji pač neka taka firma kot je Conti, to pomeni, da oni garantirajo, da bo ta guma dobra v sneženih oziroma mrzlih dneh
in v letnih, ki ne bi dali oni gume, ki bi bila, ne vem, pol leta bi bila kul, pol leta pa ne, pa bi rekel, lej, mislim... Sam da se prodaja. Ja. Jaz prejšnja je bila kul, sem prej bil problem v Braba, ne? Kleso, pol let. Kle so kotalno por zrihtal, 6% ja. Recimo boljše, ja, že to je boljše, ekonomičnost. Prvič je to, drugič, ti pa jaz dam čist konkreten primer, ne? Jaz sem se izglok naredol spuščal na teh gumah v prejšnjih razmerah, ko sem povedal, se pravi 2-3 stopinje, plojdra novinkih, granitne kockle, itd., itd., z Mercedesom EQS. Uh-huh. Velikim, težkim, zmogljivim električnim avtom. Isto gumo, sem v mokrem, pri 5 stopinjah višji temperaturi, testiral na, na tamali dirkaški pisti poligona OMTC-ja gor v Hribih. Na Yarisu GR pa Hyundaiu i20N. Jaz sem prvič celo leto gumo vozil po pisti v dežu, ampak tako scalo je, proper scalo. Dobro, vse ti s tem nimaš težav. Ne. Ma pa, da ne bo kakšne presenečene učke pa to, ne, ma pa takšna guma že po defaultu, ne sem ta eno, nam rekel pomankljivost, ampak nekaj, ki se pa moraš zavedati, ne, da je pa cena pa višja. Ne. No, ampak lej, pazi zdaj to. Ampak tlej ti, koliko je višja? Koliko je ena premontaža? Pa ne vem zdaj točno. Dve premontaži na let je 100 evrov. Hočem, ja, zato pa je tudi razumljivo, ker ne boš tudi menil gum, pa boš ene gume dle vozil, ja, pa če si nek zmeren voznik, tako, tako sem ti to... že pokril ta strošek. Težko bi rekel, da je guma, lej, da se jo dobiti pod 100 evri, tako da, ja. Lej, težko bi rekel, ma, da je to, lej, da je to a veš, blazna cena, ne. Pa zelo pomembno podatek je, ne, da je to čist legalna guma za pozim, ne. Ja, ja. Ne? To je M plus S znaka gor, oziroma zadostuje našim zakonom, tako da lej... Se ima tudi lamele prilagojene, ne? Ja. Ne. Že tudi na otipu. Pejte to gumo pogledati, pa boste videli. So razlike med, v lamelah med letno pa celoletno, oziroma med zimsko pa celoletno gumo. Poglejte oba konti profila, pri vulkanizerju, vse jih imajo. No, evo, zdaj imam gumo, a veš, kaj, koliko vprašanj mi dobimo, ej, tako sploh pred sezono, ne? Prijem prije do neke menjave, ej, kjero gumo priporočate atmosferci, kaj bi priporočil ti? Stari, zdaj imam lahek odgovor v bistvu, ne? Kaj? Ja, a veš, če zajameš vse to, kar smo mi povedali, ja. Stari, zakaj ne all season, ne? Ja, pa jaz drugače ponovat še linkam, ker testo dame za sajano. Ja, vse ga bomo mi tudi zdaj. Pa tudi to prvo vožno bomo polinkali. Vse to, ja. Hotel sem še nekaj povedati. A ti še imaš perček? Apropo, sem ga popil. A vse je dost en. Dost. Pamet. Eno drugo zadevo sem hotel še povedati, apropo Continentala. Jaz sem probal tudi njihove kolesarske gume na mountain bike-u. In? Dobar, tam nisi jak. Nisem, ampak sem pa rekel, lej, jak sem pa v bremzanju nozdol. Tako kot v avtu. Hiter pa jak. Yeah. Nozdol. Ej, ja, no, prosim. Gravitacija je malo. Pa bom tako povedal, ne, imel na original mountain bike, ki je prišel iz trgovine, so bile relativno priznane gume. Pa sem pa jaz rekel, jaz bi pa imel, že za foro bi imel tudi na biciklu kontinentalke. Pa sem jih šel zamenati? Ne. Čist resno, fantje. Po klancu nozdol po mokri travi. Če ne probaš, ne verjameš. Ful mi je dobro, ker konc vsazga konti kotička damo temo za naslednji konti kotiček. A gremo na bajk naslednji čak? Lokomot, delimo si pot. Vse to je kontjeva globalna akcija. Pa na čevle. Jure, vse. Jaz imam še en tehnični kviz za Cirila. Če už novi... govoril mi... Jure, samo eno stvar, te prosim. Aj. Povej. A je, v mikrofon. No. Ja, pač jaz nisem radijski človek, no. Vse, ok, sam jaz moram pol tam. Lej, si ga neštima, pa pol DJ govori. Umek, vse si rekel, da, da ti je najboljšo škatlo zrihto. Ja, Jure, postav mi že ta kviz, da gremo naprej. No. Ej, nova baterija od Audija Q6 e-tron je težka 570 kg. Iz kjer ga vinka si zatil? Ja. Koliko rečeš, s kolikimi šraufi je prešraufana na... Pa je del seveda karoserije, ne? 53. Jaz bi rekel nič, da je prlimana. Ne vem, stvari. Ne, hecam se. 53, kaj me gledaš? 53. Dobro. Sebi jaz ti se spomni. Če sem bil tam. Sebi ve. 12. 12? 53. Ja. 53. 82. No, cool story, bro. Kaj ste prej nekaj vređo, stari. Jaz sem povedal strešno okno. Yeah.
Kaj je to? Panoramsko okno. Ej, ej, ej. Si kupil avto na rastlinjak. Ej, da ne bomo predolgi. Neki avto je tlele od spodi, neki smo jih vozili, neki smo jih dali nazaj, neki bomo še dubali, dajmo še to. Aloh, jaz sem, ker sem lih prav napaljen, da mal pohvalim, pa da mal zdisam eno. Dej, dej. Jaz sem vozil to novo Teslo 3. In? Pazi zdaj. Ne, pazi zdaj. Zdaj le bo to dej, komentari. Pa. Stari, fajn avto je, veš? Se vem, da je. Fajn avto je. Dobro, ne, najprej povej, a je razlika med staro pa novo? Je. Najprej, kar sem prejšnji zameril, je to, da je bila slabo narejena, da je bila kakovost izdelave nikakva, da si videl špranje, da si videl spoje, da si videl pleh je bil drugačen štiman. Jure. Ta nova je dobro narejena, poleg tega, da zelo bolj zgleda, mislim, bolj zgleda. Stari, zgleda pa tako smud, ne? Zgleda smud. Tlele, od izpisarne do z drugega štuka. Celo rdeče je dobro zgleda. Celo rdečo barvo, ne? Ampak te mehne lučke od spredi, od zadi, ampak ne sam to, avto je tudi boljš narejen, teh spojev nima več okrog luči, lepo zadihten vse. Tako, res, čeprav je še zmer Kitajska, ne, sem iz iste tovarne, ampak so poštimali. Se pravi, kar se tega tiče, top. Notar tudi, materiali boljš narejeni, nič, mislim, ok, moj zic je malo neki škripu, ne vem, kaj je bilo to. Ja, malo si ujačil. Nisem jaz ujačil, malo je zic, neki škrip, ampak drugač pa lepo narejen. V tej, imela je to belo barvo not, ki je zadoplečilo, čeprav razumem, ne? Ampak not so, vse so lepo poštimali. Ambientalna svetloba po ta novem svet noter, zvočniki so boljši, gor so naštimali nad strešno okno, so naštimali še en dodaten zvočnik, res ima dobro zvočenje. Zapravo, kar se tega tiče, top, tudi tehnika, lej, super, tle itak nismo imeli nikoli teslike za zamert, ne. Kar me je pa blazno motil, je to, da so umaknili ob volanske ročice in so dali smernike, so dali na volan, se pravi na stikala, tle, na levem delu, fora, na levem delu volana imaš ti smernik levo, desno in je katastrofa. Ti, če si na avtocesti in hočeš sam pas zamenjati, je to super, ne? Tu imaš cajt, pogledaš, vidiš, kam boš pritisnil in pritisneš, ne? Če si pa ti kjerkoli v krožnem, v mestu, stari, če imaš volan mal namotan, ti iščeš une žmigovce, kje se jih prežiga pa ugaša. Tako katastrofa. To sploh ne vem, kaj so se tega lotili. Druga stvar, ki so pomaknili, je pa ta izbirnik, se pravi, prestavo, ne? To je pa zdaj šlo v skrino. Ne? Ampak tle nimam kje zameriti. To je tako enkrat prestava še von D in pač greš. Ne? Opcijsko. Druga varianta je pa to, da imaš gor pri unih lučkah, ki prežigaš, tudi tam lahko prestave menjaš. Ne? Mislim, D, N, ampak to praviš, da te ni tok motil. To me ni tok motil. Misliš, da, okay. Če so ga dal tja gor, da ga dodal enkrat tudi v prtlažnik? Mogoče. Mogoče, ampak lej, je pa fora to, da Tesla pa vedno pametnejša ratuje, ne? Postaja vedno pametnejša in tudi v tem primeru ti ne rabeš podrsati po zaslonu, da greš naprej. Ti se vsedeš v avto, dejansko je uno sit and go, razumem? On je ready to go, itak ve, kam boš najbolj on šel. On ve, kam bo šel, se pravi, če ima odzadi neko oviro, pa če si ga ti sparkiral normalno že prej v rikverc, ve, da bo šel naprej, ne? In se samo sedaš, pritisneš bremzo, on je že vdejo, da greš ti naprej. Ne? Cool. Skratka, pameta. Ne? Ama en shift mode? Ne, tega nima. Ne vidiš. Hey, by the way, ampak ima pa 500 konjev, ne? Pa 4-kolesen pogon, pa long range. Mislim, dejansko tako, vse sem prej rekel, kar se tiče tehnike, super. Ne? Kar sem še hotel zdisati, je to, da sem imel slabo izkušnjo na... Lej, se vem, pač... Tesla, ta charging network je, zna biti fajn zadeva. Ampak jaz nisem imel nekih izkušenj filanja kjerkoli druge, razen v Ljubljani. In tle v Ljubljani je bilo, dvakrat sem filil, dvakrat je bila totalna katastrofa. Pršel sem tja, je bila itak polnilnica či zasedena, pa razkopana, ker itak že en let tam kopljajo na prvom hotelu, sploh ne bom povedal, kjer je. Pa je res, mislim, polnilna izkušnja, dizaster. Vlekali nekih 19 kW zraven mene. Fak, model. Zraven mene z dolgočasene face turistov, ki isto so postopali tam okrog avto, neki otroci. Lej, sploh še ni začetek turistične sezone, pa je tle cela štala. Ampak, lej, kolikor vem, je to ena slabših teslenih polnilnic in vem, da tudi oni iščejo rešitev, da izboljšajo to, da jo upgradejo na novejšo verzijo in da bo končno tudi
tam tako delali, kot mora delati in kot vem, da znajo delati te Tesline punilnice. No. Kva sem še hotel pri tem avtu povedati? Autopilot famozni, zdaj se orientira nič več po radarjih, ampak ima 8 kamer, visoko ločljivostnih in on na osnovi tega dojema vse okrog sebe in ta autopilot, jaz sam prosim vse Tesla fanboje, da naj ga nekuje v nebo, prosim lepo, ker vsak premium avto, pa tudi ne premium, ima že lane assist, pa avtomatski, se pravi, radarski tampomat, ki zna vse to. Tesla je celo, jaz bom rekel, pa upam, stojim totalno za tem, na trenutke bolj zmedena, kakor je 3/4 teh travel assistov od ostalih avtov. Se pravi, ustraš se nekih kamionov na pol, ki so na svojem pasu, ustav se nekih niš, ustraš se nekih niš v tunelih, nekih ovir, v njih na deloviščih in tako naprej. Skratka, to tako mal, kar mal po svoje dela. To še ni to. Nimam pa sploh toliko težav s tem, kakor imam še zmer, največ težav s tem, da se to imenuje autopilot. In tle, to me blazno zmod. Pač, autopilot vemo, kaj je. Mm. Tole ni, čakaj, to je kjera stopnja avtonomije? To je... To, kar ima trojka in dvoj, je druga stopnja. Level druga stopnja, ne? Level 2. Se pravi, level 2, folk, roke na volan, bote pametni, ne igrajte se s to zadevo. Je pa tudi res, ne, ker je tudi pa treba povedati, da autopilot med Teslami, pripravljenimi za severnoameriški kontinent, je velika razlika kot to, kar je... Kaj tam dovoljo, ok, ampak jaz vem, kaj avto zmore. Ja, ja. In to me pač mod... Si lepo povedal. Tam folk tudi umira, pa se to hiter pol pospravi pod pretrogo, pa gremo naprej. Ne? Kamion. Ja. Ja. Tako lej, da, ampak, lej, kar mi pa daje upanje, pa to, da vse to, kar recimo tebe zmod pri avtopilotu, tist trenutek ti lahko uneseš v infotainment, rečeš, opa, tlele me je pa nekaj zmotil. Ne vem, a te je kamion prestrašil, pa je avto na robe reageril, ti rečeš, tole me je zmotil in on to pošlje v centralo, kjer zbirajo podatke, oni pregledajo, kaj je bilo na robe in naslednji software update zna boljš reagirati v tem primeru, ne? Ja, tukaj pa je tudi treba nekaj iskreno povedati, ne? Da si ti kot kupec član testne ekipe Tesle. Ne sem član testne ekipe, da tudi provajdaš jim podatke, zaradi katerega bodo oni naredili boljši sistem in ga lahko prodali bolj uspešno in vse to. Tako da, se draga Tesla, zraven infotainmenta, dejte še, da kam upišemo TRR, da ko boste zbrali te podatke, naredili boljši avto, ker vi ne boste prevozili vseh teh testnih kilometrov, ampak jih bodo prevozili lastniki, ljudje, novinari, ja. Vsi uporabniki Tesle, da je čas, da industrija začne to spoštovati. Pizno, ampak nismo danes kar ostri, mi je še. No, ja. Ampak ne, še enkrat se bom vrnil na začetek, kakor sem ti rekel, avto je fajn. Avto je zelo fajn, mislim, udoben, materiali, od zadi ima zdaj še zaslon, da se tam mali igrajo, da lahko, ne vem, igrce špilajo, prdijo, vse, kar zna Tesla, ne. Edin, zdaj ne vem, a veš, cena je, mislim, da okrog 50 jurjev nek tazga, se pravi, se mal se križa z Y-ko, se pravi, trojka je toliko kot Y-ka in tle ti spomisle, kaj vzeti trojko, kaj je malo bolj agilen avto, malo bolj zabaven, ali vzeti Y-ko, ki je dost večji pa dost bolj prostoren. Tle, na zadnji klopi ne morem, jaz sem recimo se usedil not, ne moram sedeti. Ne. Uh-huh. Otroc normalno sedijo, ampak jaz ni šans. To je streha tako pada strmo, da jaz nimam kaj vzadi delati. Prtlažnik je tudi še zmer ta oblika v bistvu limuzinska, se pravi, se ne odpira cela vrata, ampak se samo odpre mali kufrček. Ne. Tako da tle so te neki pomisleki, ker je cena tam z Y-ka, ampak je pa tako. Je pa fajn avto, no? To pa ja. Super. Cool. Ampak le koliko napreduje, recimo, veš, prva trojka, jaz sem jo vse slabo zapovedal tem avto. Ne? Spomniš, ko se na danskem vozila z njo. Ja, se spomnim. Zdaj pa že, smo že tam. Isto je z Y-ko. Y-ka prve, ki so prišle, disaster, ne? Ampak dobro, zdaj izdelava, vse. Delana v Nemčiji pa je to čutno boljši avto, čist drug avto. No? Ampak ki si me spomnil na prtlažnik pa to odpiranje, se to ena hiba v teh, pač, recimo, štiri vratnih avtomobilih, imamo pa tudi tiste, ki imajo pa samo dvoje vrat. Ne? A si meni zdaj podal asistenco? Ha? Hvala seba. Ajde, zakuci.
Ne, ja, Mercedes je imel prej Mercedes C coupe, pa E coupe, pa je Mercedes rekel, to sta oba krasna avta in min grede, ne, to je res tako, mislim, C pa E coupe sta tako lepo skladna avta, da popizdiš na mene ta avto, res, da ga kje odstrnil, ja imam kakšen bordo rdeč. E coupe je bil vedno. Lep, lep. Stari, pa armaturka pa vse to, no, v glavnem. Oni so se odločili malo za spremembo taktike, pa so naredili en avto, ko povzema oba, pa je min grede daljši od E-coupeja, imenuje se CLE. Jaz sem ta avto na podcastu že omenil, takrat, ki je bila domača predstavitev. Hule hecem, ker zdaj, ker razmišljam o njem, imam tak brainfer, izvem, da sem posnel o njem ne podcast vlog, pa bom tam velik stvari povedal. Dve, tri stvari, ki sem si pa zapomnil pri tem avtu, da... Mislim, jaz vem eno, da ga nis hotel dati iz rok. Ja, ne. Ful sem uživil, naredil sem tudi en test s prstom po armaturni plošči in ko sem testiral EA, ker tudi če nisem vloga vendal, se mi zdi, da je bilo malo boljš, se mi zdi, da tukaj Mercedes mečka niha, ampak ne moram pa zanikati tako absolutnega šmeka, ko ga Mercedes zna narediti v tej kabini, se je to že dolg časa. Se mi zdi, da je ok narejen, da zgleda noro dober, če bi moral pohvaliti eno stvar poleg oblike, so pa to žarometi od Mercedesa, ne, stari. Kaj pa to po noč dela, ne? Se ni ta matrična ali tehnologija, pa ta avto edini, ki to ima, pa znajo še kakšni avti tudi dobro svetiti, ne, ampak jaz sem imel prav posebne vrste vesele, ker sem se s tem avtom vozil stran od, bom rekel, osvetljenih površin. Ker se ti voziš po vinkasti cesti, Jure, ti si zihar to gotovo presep, ker se domov zvečer voziš, ne. Ker gre, ali gre žval, ali gre kakšen avto nasprot, ker te luči, ali pa da je mogoče malo, da so malo meglice, ker vidiš, kakšen hodnik naredijo te žarometi okrog avtomobila, ker gre nasprot. Zame je natančnost, ne, ker to... No sej pa tudi odzivnost. To ni navadna matrična luč, ne, to je visokoločljivostni digitalni žaromet, ne. Ko je? In včasih, ne, za predstavo, kaj to pomeni visokoločljivost pred žarometu, če si ti en piksel, oziroma eno svetlobno točko... Pa ne, ali se lahko rečeš piksel, si vse en. Ja, pa ni čist piksel, no, ampak v glavnem resolucija teh digital... je piksel. Kaj sem ti rekel? Ja, ok, ampak resolucija je šla tako naprej, ne, da ti včas, če si projeceral, je bila resolucija taka, če si eno točko svetlil, je bilo to... popačeno na velikost garažnih vrat. Koliko je imel prvi matrični žaromet? Koliko jih imel? 8? 10, Audi A8. 10? Ja. Mislim, da jih imel 10, to je bilo leta 2, to je bilo leta 2010. Stari. Ne, da jih ima pa koliko, 30 tisoč. Ne, ne, ne. To je ne, različna ne, ne, tehnologija. 8, ja, posamečnih modulov je imel, mislim. Modulov. To ni bil piksel. No, dober. Je, če gledaš v teoriji, je, ker je vsak zase, ne? Ja, ampak... In je tudi projeciral, na konc gledaš, kaj projecira. Ampak le je pa zdaj tako mereno kot pri monitorju, 1900, ne vem krat, ne? Vse je na konc, kaj se nariše na drugi strani. Pa predvsem, če imaš ti HD, visokoločljivostni digitalni žaromet, ti čist posamezno polje, dejansko vsak svetlobni piksel lahko posebej krmileš. Ja, sej ne? Prej si jih imel 10, zdaj jih imaš pa 30 tisoč. Tako, še več. Še več. Mislim, da je skoraj 1,2 milijona. Mislim, zdaj smo celo toliko daleč prišli, da si lahko te piksle oziroma žaromete celo po svoje naštimaš, ne? Ja. Ne? Ja, ja. Lahko si njihovo podobo... Ja, no, spredi zadi ja, prelagaš. Mogoče samo še en podatek, ne? Kaj zna Jure? Še? No, ne znajo to vsi, ampak kaj znajo tele žarometi? Kaj bom zdaj povedal? Projecerati. Ja. Ja, prometne znake pa to. Ja, bar ne vem, opozorite delo na cesti. Ja, rob pa ceste. Najbrž še kaj. Rob ceste. Moram reči, da sem mislil, da mi bo večkrat kaj povedal na ta način, ampak takrat, ki mi je pa kaj po svetu, kaj pred piskrat spredi na cesto, mi je pa dobro zdel. Ne morati več, zato ker je v Evropi trenutno zakonsko homologirano 4 svetlobni znaki, ker jih lahko avto projecera. A, vidiš, tega pa nisem vedel. Ja. A ti je tudi pešca tako tu. A ti posvet na tega pešta? Nisem po rajtu. Pa tudi recimo... Torek. Pa žvali prav. Recimo, da jih zmede, da se un jelen oziroma srna, da se ostav, ne? Ja. Spusti snopu v oči, pa una... Pa ti meni je bilo jasno, kva dela avto, zakaj blenda enemu peštu tam? Ampak tako v čisti, trdi temi, če vid pešca, mi tako posvet na pešta. Jaz, če tukaj pod tem Mercedesom potegnem črto, jaz sem zelo vesel, da obstajajo avtomobilski proizvajalci, ki še vejo, kaj je to. Izdelovalci. Res prava. Izdelovalci. Ja, kaj sem rekel? Proizvajalci. Jebote, kdo si zdaj fonetični naci? Leko kukovne. Zdaj, po vseh tvojih dolenskih
Hotel sem sam reči, da sem vesel, da še obstajajo tako elegantni kupeji. Nima veze, da so dva združili v enega, meni se zdi to krasen avto in to je to. No. Pa, ni bil, tega tiče. Pa ni bil električen, ne? Pa ni bil električen, ja. Da so elegantni kupeji starejši kot tangice. Kaj pa zdaj, kje voste, oziroma ste vozili? Jaz bi še en avto omenil, da sem pol frej. No, dej seba, dej ti seba. No, ne, dej. Nimam. Ne? Kako ne? A imam. Dej, Ciril imel še enega ful dobrega. Dobar, jaz, bi, škaj, jaz sem se danes pripelil za Marokom, ampak jaz bi to prišparil za naslednji podcast, ja. Pa bo midva to, ki imamo bratranca zdaj v bajti. Ne? Raptorja. Raptorja pa Amaroka pa bo takrat malo obdelala. Sang-Yong Torres, fantje. Zanimivo avto. Pa ta avto spredi vidiš, pa če nisi glih najbolj na tako, če najprej rečeš stari kvajdo, pa džip to eno beštijova, ne? Pa, pa vidiš, da nima sedem unih odprtinca, pa jih ima devet, ne? Pa pa začneš računati, pa vidiš, da je to en azic, ne? In jaz se ne spomnim, pa veš tako uni fake dodatki, un rdeč spredi. Ja, kaj je uno? Stari, ne, jaz sem sam to rekel. Jaz se ne spomnim, kdaj bi, ali pa redko se zgodi, da ljudje, kako testen avto, to gledajo, pa ga slikajo, pa na parkingu kroge okrog nažigajo, pa tako naprej. Je pa res, da kolikor je atraktiven sprednji del, da rečeš, kaj je to en koncept kar, ki ga pod ozadi pogledaš, je pa malo naroden. Malo pade ta tvojka. Niso ga dokončali. Ne, ampak, ni tako narodo. Ne, ampak, lej, če so hoteli s dvojko skopirati. Stari, sprednji del bi rekel, pa ta avto mora zdaj na filmsko platno od Transformerja nekam, zadnji del je pa okay. It's okay. Ja, res je. Ja, vem, ja. Drugač pa ne, tudi s tem avtom sem posnel vlog, zato se ne bom razgovoril na dolg pa na širok. Dizelski motorček, zelo ne, nam rekel... Ne, dizelski motorček pa ni bil. Ne, ni bil, Bencinar, ena pet, pardon. Ja, ja. To sploh nima dizla. Ja, se, točno tako. Le, zakaj? Ne, motorček je drugač super. Ja, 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 tudi zvezno lepo vleče. Menjalnik je tako mal, ni odziven, oziroma to speljevanje ni najboljš našteljeno. Drugače pa motorček zdi, je pa top. Menjalnik je mal zaletal. Ja. Tako nima malo krize identitete. Enkrat bi ti vse dal, pol ti ne pneš dal, mal počaka pa tako. Pa mačka ampak, ni že en, ne? Ja, kar 10 litrčkov kar ne. Tako. Pa sam, da ga pogledaš, ti 8 spije. Ne? A pa je z en menjalnik? Ne vem. Nek, mislim, pa klasični samodejni se mi zdi, ampak... Sedem, pa veš, da ne vem, stari. Šest, sedem. Ja. Pa veš, da ne vem, ne spomnim se. No, ja. Je pa drugač pa luštna avtoček. No, nima v bistvu, prostoren kaj, tudi. Prostoren, placama dost, fajn. Ampak sej bom v vlogu se razgovoril. No. Drugač pa pozitivno, mislim. Sang-Yong je zdaj, ko se mi zdi, da kar v navalu s tistim, kaj že, Jure, daj spomen me, pick-up, ki si ga ti, tudi to sem posnel vlog. Muso je pa res old school, star avto, sem ja. Stari. Lepo je narejen, zanesljiv, super dizel. Udoben, ki svina, dizel. Kar nekih, je tudi že na cesti. Ne? Ja. Vse to je pa odraz. Veš kaj, Sang-Yong je v bistvu specialist za take avte, to ne smemo pozabiti, ne? Mislim, Sang-Yong je specialist, ne? Ja, kakšne? Specialist je, ne, povedal, ne. Za terenske avtomobile na azijskem trgu je bil med prvimi. To je res. No, ampak škaj mi je všeč, da končujemo ta podcast tako z analognimi avti. A veš, da če smo začeli malo s elektriko pa z vsem. Ti imaš še kakšnega? Ja, jaz imam še enega analogan, totalno analogan avto. Kjer ga stari? Po mojem, zdaj ne vem, če ima kakšen avto tok fizičnih stikal, kakor ima ta. Ford Puma, stara dobra Ford Puma. Stari, Ford Puma je pa top avto. A je? Ja, jaz no, sem šel v Firence, sem se z njim pelil, vrhunsko se pele. No to. Pozabaš, da je dvignem, stari. No dobar, to. Je res, ampak to je tis, kar je Forda, ne? Naštej mi Ford, Escort, Cotor, ne, štelo sam nekaj povem. Dej. Samo. Naštej mi pet dvignenih avto, ko se tako dobro pelejo, ki jih ne boš. Ali moraš iti pa do Porsche, ali pa no, ne. Ampak Kupra, to je ta Fordov DNK, ne? Ker zdaj Ford, če malo križa te platforme s kom drugim, se pravi, pridejo nazaj Fordovi kupci pa rečejo, ej, zakaj ta Ford ni več tak Ford, kakor je bil. Ne? Vse je super avto, ampak zakaj nima več tega, kar je Ford, tako, ja. Po čem je znano? Ne? Vozniški šmek. Vozniški, točno to. Pa, a veš, kaj primeš un ta debel volan, pa točno veš, kaj se dogaja pod kolesi. No, to je Ford Puma. Uh-huh. Ta je sicer bila una neka edicija Vivida, ne, ki je malo bolj tako punčkasta, rečemo, ki je tako barvi Cabernet Sauvignon, a veš, tako. Jaz sem šel točno s tem avtom tudi na ful dolgo furo, mislim, Firence, niso glih za vogalom. Pa je tudi v potovalnem smislu, stari, enkrat si nisem mislil, ma zdaj bi imel pa neki zdaljšo medosno, pa neki stari dolga zlo, fura. Zelo. Pa en motorček, luštan paketek. Koliko 155 konjov, luštan. Super menjalnik, poraba dobra, 7-8 litrov, nekaj tazga. Ukretna. Prtlažnik, velik. Je imel skriti boks. Ja, tu, čakaj, mislim, da ima 450 litrov
skupaj z boksom ali brez boksa, nisem zihal. Ampak boks je 50 un... litrov, ne? Koliko? Ja, no, 80. 80? 80. Top, top stvar. Spucaš. Ja. Spucaš, vzameš lauh. Pereš ga. Lauh, upereš. Super. Tebi bi bil idealen danes, ko si sadil, ko si sadike sadil. Sadike si, pa bi bil neumazane čevle donot, ne? Ja. Sem to pa res. Sem veš, kašen upgrade, pa meni sebe naredil danes. Kašen. Jaz nisem še take lahke lopate v rokah držal. Jaz sem jo probil včer. A si jo, a jaz, ti si? A, ta voto les, pa aluminijasti konci na koncu. Ja, posebna, pa res je. Posebna. Neka kupi... švedska varianta. Ali? A reviš, koliko je lahka. Začel z elektriko, zaključil z lopatom. Ja. Ej, dej. Kje smo še, ja, prosti. Ko zapičeš prvo lopato, se zgodijo vedno velike stvari. Tu ne pozab. No, vedno ne, ne. Ja, lahko je samo, da stari... polagaš brežični kabel. Ja, tudi... Pa, Ciril, kaj pa zdaj tu pospravljaš? Tudi stoborišče, gdje pokaš, kaj imaš to? Povej ljudje, da tvoji trije bratje ma, so na egiptovskem papiru. Kaj imaš to, ne? Dej, ne me jebac. Kaj zdaj, kaj, pokaš ja, lahko, to? Dej, pohval se. No, povej, kaj je to? Ja, kaj bo folk misle, da je to reklama, stari, ali pa kaj? Ni reklama, kaj to smo kupili. Ni, se ni položnica. Ne. Ja, ja, nač, škaj, jaz sem bil zanič na enem sestanku, kaj pa bom naredil reklamo, kaj sem bil na Witkarju, pa Gledringu. In je imel Luka v roki tole tablico, ki se imenuje Remarkable 2, pa sem rekel, jaz pa to rabam. Zato, ker ne vedno zapiske delam s čevapastimi prsti na telefonu in mi gre na jetra in tudi glupo se mi zdi, da bi na podcastu po telefonu brsku ali laptop lušten, tak kompakten, ali pa, ne vem, to se mi zdi dobro. Ti predvsem rad pišeš, jaz te skozi vidim, da si zapišem, pa zapisujem si stvari v blokce skozi, pa fajn je, zato, ker ni motečih faktorjev. Prvič, tale zaslon, to sploh zaslon, stari. Ne vem, ampak odseva svetlobo, ki ti da prostor, ne pa kontra, da bi bil moteč, v bistvu je uporabljal. Tablci jaz, veš več povedal, kot to reče. Da bojo videli, ko. Ma sej, ne po Google, Remarkable 2. To res ni reklama, stari. Ne. Sem bil folk mislil, da nam je zdaj to nekdo plačal. V glavnem hočem reči, da tle lahko, ne vem, imaš tudi, lahko kaj napišeš, pa ti pretvoril tekst, pa si pošleš. Stari. Pa daj pokaži, da to folk zanima, stari. Evo, no, v glavnem pišeš, zbereš stil, ne vem, zdaj jaz kar nekaj krcam tlele, pa pol lahko recimo to tudi, ne vem, takole obkrožaš, pa rečeš, daj mi to, ne vem, recimo, če bi nekaj napisal, pretvoril digitalni tekst, lahko si pošleš na mail kot PDF, Fajn se mi zdi predvsem to, da če že imaš nekaj zakrcat kam, da nimo tečih faktorjev drugih epok, ki ti je malo pozornost, če hočeš imeti svoje zapiske pa čečke čačke v digitalni obliki, pa da ti obenem narabeš res nič drugega, pa jaz res velik čečkam, si sam povedal, je to vrhunska stvar, se mi zdi, je pa res, da to uporabljam šele en teden in mogoče pa čez dva tedna rekel, da pa nisem rabil, ampak za zdaj sem navdušen. Ampak meni je to všeč. Kaj? Make pomilnika, spravo. Ma do, za te, ja, ma, za par giga, no. Ampak hočem reči, za tekst, word to text, pa vse to dela, no, tip top. Ampak... Lahko pa tudi, sam še to, lahko pa tudi priklopaš, dokupaš tipkovnico zraven, pa pišeš, pa si pošiljaš na mail, pa tako naprej, ali pa kakorkoli, no. To je fora. Kaj? Vzameš sodobno tehniko in narediš iz tega preprosti del. Stari, to morajo biti... Simplifying things, veš, no, ne vem, kaj ne ti rečem, stari. Tega bi se mogli avtomobilisti držati. Vse so vse. Plus... Vse se vrača. Plus se vrača. Feeling je ful dober, ko pišeš, Saša, ti si prele prvič probu, pa to res je dober feeling. Zberaš si, da boš z nalivnikom pisal z vlokjem, ono pa cej, kaj će me razlagati. Top. A boš dal to zaprobati? Bom dal zaprobati, stari. Ja, bomo mi na papirju stali, ti boš pa dini atmosfer s tem. Ja. Pa ne, stari, jaz ljubim papir. Njeba. Fajn je. Okay. Ej, to je to. Ti, pejmo domov. Ti najbolj ljubiš sekret papir. A smo vse povejali? Smo. Nismo povejali, zakaj smo sploh v nedeljo se dobili. Zakaj? So k meni od jutra 14 dni. A ja, dobro. Ja, se res. Vsi gremo nekam. Vsi gremo nekam. Jaz grem na WC, ta gre nekam drugam. Mija se vidva. Mido se vidva v petek v Minhnu. V Minhnu. Bomo imeli zgodbe zapovedati, kaj se naslednjič ja. Bomo, ne? Ja, materiala bodo. Dej, kaj bomo vozili, no? Kaj se vse obeta v naslednjih dneh? Ma kapaj sve, stari, veš, koliko stvari model, dej. Brez veze, kaloše za pol ure. Jaz grem v Milano na Milano. Jaz grem nekam na Novega Dastrija. A res? Ja. No, evo. Ok, kaj to je to? Jaz grem pa na Le Mans. Sam šele junija. Kam greš pa julija? Ma sem se mogel pohvaliti. Kam grem že julija? Julija grem pa. Stani. Dej, to zdaj mi bluzimo, pa folk neče ne ve, pa sami vemo. To je brez veze. Ja, brez veze. Ej, hvala za poslušanje. Pa, lej, kaj si lih to odmaknul. Lej, ene par kart je teh, ta črnih, ta novih, je še v spletni prodaji, ampak jih zelo hitro zmanjkuje. Ta starih ni več, po mojem. Ta starih pa ni več.
Joj, ali sem še ena stvar. Ajde, dej. Kar je šeta ja. Novih kart, ti zdaj le povem, da bo, a je zdaj pa najmaj 8. 6. New Limits event, folk, če tam namo vseh kart, tam bomo vse prodalno. Tam ne bo več kart. Prlete, to je največji avtomobilski dogodek v Sloveniji, ne glede na to, kak do drug da, ki reče, pa naredi. A ne, gre. In pričakujemo 80,000 ljudi, pod Ferci bomo tam, imeli bomo en ful poseben izziv za vas folk. Eno stvar smo naročili, da jo prepele čez ocean do nas. Upam, da, more da pride pravočasno. Da ne bomo sam stiska roke pa karte prodali, ampak da bomo ponudili tudi en izziv. Tam bo vse živo, tudi folk oziroma ekipa, ki pripravlja New Limits event, ga je upgradala na 100 različnih načinov stari, tako da jaz se res veselim, da pride in se mi kar malo že zatika, to je to. Super, pa še enkrat se zahvaljujemo Petrolu za podporo temu podcastu in pa Jure. Energija je mama, pa tudi, če smo mislili, da zdaj prihajajo ta hude polnilnice, tale ročka, že sto, nekaj let, časa z nami. Že 100 let ima priključno voč več megavatov. Ok, folk. Ajde, hvala. Čau, čau. Cool, čau. Ajde. Nasvidenje.